In kibici in kibicke, ne, to je 146. zasedanje tajnega društva FC. Mi smo še vedno Luka, Miha in Cank. V naši družbi za našo niti podrazno ne okroglo mizo, ne, pa klubski funkcionar, najprej sekretar, direktor, enkrat je že bil gost, zdaj pa trener novodilnega moštva v tretji SNL, čak to je SNL Zahod. Z vratnim sicer diha še en povezan z Olimpijo, ampak bomo o tem kaj drugega povedali še kasnej. Pa v bistvu tudi z izkušnjami iz Premier lige, vsaj posredno. Absolutno, absolutno. Mogoče je v Rexem naslednja tarča, ne? Ampak Sanel Konjevič sonda. Pa sada ni Millwall. Dobrodošli in hvala, ker si z nami. Ne? Ja, hvala za vabilo, ampak Cank, moram te popraviti, od včeraj smo spet drugi. Vrhnika je zmagala, tako da imajo eno točko prednosti. Ja, pa prej, da sem gledal lestvico. Ja, očitno Google še ni updatel. Ja, to je pa mogoče tudi... Medijska pokritost. To mogoče moraš tudi ti tam na ZS-ju kreč, da malo žurirajo tole. Ja, na medijska... Ne, Drago Perko ne zmore vsega. Dobro. A to dela srota? Ne, verjetem, ugibam. Multiteska. Mi smo tebe že imeli za gosta, ne, zdaj, ampak... Med korono pa jaz sem manjko, tako da... Pa nadaljavo je bilo, tako da to navala, ne. Smo pa takrat že večinoma obdelali tvoje, kako bi temu rekel, udejstvovanje v Olimpiji, ne. Tako da bi zdaj v bistvu raj se pogovarjali. Bomo pa kasneje mogoče prišli nazaj na Olimpijo in uporabili tvoje analitično znanje, da malo nam razkriješ tančice skrivnosti nad taktičnimi finesami, ampak od takrat recimo se je zgodil neki precej novega, ker takrat, ko smo nazadnje govorili stavili, ti še v bistvu nisi bil trener, ne? Tako trener z stažom dela v... Bil sem v Grosuplju, to je med korono bilo, ne? Takrat si že bil v Grosuplju? Ja, bil sem, mislim, čakaj, si prav ta korona deluje, kada je bila že 100 let nazaj, ne? Ampak, to je bilo ne 2 let nazaj. Ja, ne? Jaz sem zdaj drugo leto v Tolminu se izteka, tako da predtem sem bil pa dobro leto pa v Grosuplju. Ja, čeprav si... Mislim, ja, mislim, da takrat še nisi bil trener. Možno, da je bilo njih nekaj umestno takrat, ja. Ta štorija se je pol končala, ne, v Grosuplah. Ja, mislim, po eni sezoni, ali dveh. Veš, kako je bilo, dejansko sem prišel točno pred korono. Mislim, da januarja, pa februarja s ti začeli je bilo tisto divje obdobje, pa eno sezono smo bili pa skupi. Meni zelo prijetno obdobje v klubu, ki je organiziran, kot bi moral biti mogoče tudi kakšni klubi v prvi slovenski ligi, ne samo v drugi, pa ne govorim to samo zaradi tega, ker je ti ne zupan tam, ker je poleg tega, da je bil moj sodelavc, tudi eden izmed mojih boljših prijateljev, ampak imajo res en tak super kolektiv, ki ima neko svojo zgodbo in jo fura naprej in iz dneva v dan, iz tedna v teden ali pa iz sezone v sezono napredujo in sigurno taka zanimiva zgodba za klube, ki želijo mogoče stopati skupaj skozi moderni trend v našem okolju. Ja, zdaj v tretji ligi ni glih velik takih klubov, ne? Tudi v drugi ligi jih malo najdeš, ne? Pa, ja, mislim, viš kaj, pri nas je, jaz se vodam, celo življenje sem v nogometu in delal sem že od prve do pete lige in pač ne v tem vrstnem redu, ampak mešano, tako da jaz se vedno vodim potem, da iščem neke projekte, ki me zanimajo, a ne samo športne, ampak tudi koš človeške plati in tudi v Grosuplju se nam mogoče tisto obdobje, ko sem jaz bil, ni šlo tudi zaradi korone, ker so bili pač cilji drugačni, kot smo pol lahko res kaj spoh peljali k tem ciljem, ki niso bili pol uresničljivi. Jaz moram reči, da takrat, ko se odločiš, ali da boš vsi vzel malo premora, se vedno zgodi kontra. Ne? Jaz ne vem, s Tinetom sva se v soboto zmenila, da demo mi se pač razidati, ne? Ker pač to ne pelje več nikamor. Ne? Pustimo zdaj, da so bile finance ali so bili projekti, tako, res je bilo tako skupno pa miroljubno. V 3 dneh pa sem dobil klice od nekih klubov, ki si v življenju nisem predstavljal, da bi me lahko spok do kaj klicu in eden izmed njih je bil tudi Tolmin. 2 tedna predtem sem bil z Grosupljem tam 2krat zapored, ker je bila tekma prekinjena zaradi državljanja in smo jih premagali in sem si mislil, kam se sem vozem. Predtem sem bil pa 15 let nazaj še kot igralec faktorja na pripravah, tako da
Ampak ja, moram reči, da sem imel en tak fantastičen sestank in sem ženi rekel, pa veš kaj, treba mi da tole vzeti kot neko opcijo, ker moja neka vizija je, da bom šel v tujino. To, da imam tri otroke doma, se rekel, ajde gremo to vzeti kot test, ne? Da grem jaz malo doma, pa da vidimo, kako bo to, ne? Ker pač v Tolmin se ne voza vsak dan, ne? Pač ne si želet voziti v Tolmin vsak dan, oziroma iz Tolmine v Ljubljano, ker to je sicer 110 km, ampak mene 20 jih je avtoceste. A si kdaj probal gor, mim Škofje Loke pa... Tudi, to ponavad delam, ko poberam koga na letališču in do zdaj sem že dva tujca pobral na letališču in jim razkažem te ovinke, tako da... Ti si, če si ljubitelj relija, pa to je... Tudi, če greš počas. Ja. ne, mislim, lej, zdaj sem drugo sezono v Tolminu in... Celo življenje živim v Ljubljani, sicer sem, bom rekel, popotnik, ki rad hodna okrog, ampak si nisem predstavljal, da bi lahko živel del od Viča ali pa Bežigrada. Če bi mi kdo rekel, da moram na Dobrovi živeti ali pa Brezovci, pa da mi da hiša, verjetno ne bi šel nikoli. Zdaj ta druga sezona v tam v Tolminu sem spoznal fantastične ljudi, okolje. Okolje me je predvsem pritegnalo, tako da ne, nikoli ne res, da ne bi mogoče tam tudi živel. Sicer je to zdaj malo nemogoče zaradi otroških, družinskih zadev, ampak... Vse Ara ni daleč. To lahko spetiraš, na Airbnb-u je verjetno od Are Hiška še vedno. ja, lej, se pravi, nikoli ne veš. Se pravi, si se nekak v teh dveh letih ustalil tam, mislim, v profesionalnem smislu, ne pač... Maš, kaj to je, ne štirkat na teden? Ja, mi treniramo, jaz vedno temu rečem, da semi-pro level ne obstaja, ne? Ampak čisti amateri pa nismo, ker amateri dejansko pač trenirajo zelo malo za to, da igrajo. In tle je neka umestna zgodba, pač fantje, saj jaz sem pač profič, jaz se trudim dejansko nuditi nek profesionalen trenažni proces, normalno z nekaterimi kompromisi, ker večino fantov se stavljajo okoliški, večino ekipe se stavljajo okoliški fantje, ki imajo službe, ki delajo, je prej za te službe precej drugačne, kot so v Ljubljani. Ne? V Ljubljani ne poznam nobenega, ko konča ob šestih, ne? Ali pa ob petih, tam lepo končujejo ljudje prej, imajo čas tudi za privat življenje in tako naprej. Tako ja, treniramo štirkrat, imam par fantov, ki so, bom rekel, še v nekem začetku karijere in trenirajo tudi enkrat do dvakrat do poldne, takrat, ko sem jaz tam. Tako da imam pa nek tak ritual, da ponovat grem v ponedeljek tja, pa se vračam v sredo zvečer nazaj, pa sem pol četrtek v Ljubljani, pa potem grem v petek, pa se spet v soboto vračam. Aha, prespiš. Ja, jaz sem tam na začetku sem imel stanovanje, pa sem mi dal hišo, zdaj sem mi dal spet stanovanje. Tako da, ja. Mislim, to klub ima na jame ali kako? Klub nima v lasti, ampak ja, na jame. Mislim, tam so tudi zdaj pet fantov, ki živijo tam. Ki niso iz Tmina. Tako, dva sta Ljubljančana, oziroma tukaj iz, eden je sicer iz Štajerske, ampak je hodil v šolo, sta še zmer člana Grosuplja, sta posojena, tako da kadarkoli sta dol lahko prespita. Dva sta iz Izole Fanta in tale novinec Kigan je iz Santa Lucije, tako da on pač živi dol. Iz Santa... Santa Lucija, to je otoče tam pr Barbadoso, ne, ki... Ja, prav iz Karibov. Tako, iz Karibov, ja. Kje pa ta srota najdela pot v Tolmin? Ja, viš kako je zelo, zelo zanimiva zgodba. Prvi del sem imel enega temnopoltega napadalca, Georgia. George je bilo eno izmed njegovih dolgih imen, ki je bil sicer Francoz, ampak moram rekel, zelo asocialen tip, ni se nikakor vklopil. In pol pač januar, jak se je vrnil na priprave, en teden zdržal, pa je preko, da je on homesick in da gre nazaj v Pariz. In pol... Veš kako je, no? Zdaj, upam, da to ne bo zvenel grdo, ampak temnopolti igravci imajo neko, bom rekel, nek šarm nogometni, neko igrivost, neko hitrost in bom rekel, v nekih takih okoljih je to zelo, zelo popularno. Slučajno je padla opcija, da sem dobil na video tega fanta, ki je 2004 mladinče, reprezentant te države, tudi že igracem in pač prišla je opcija, da pride. Prišel je tja, takrat, ko je podpisal, to je njihov Instagram znorel, ne vem, to je bilo ogromno nekih pisanja o tem, tako da zdaj tretje kolo se je pač obrstoval, zanj če dol dva zadetka, taka zelo dobra. Aha, to je zdaj prišel spomladanskem breaku. Da, moram ti reči, da in včeraj in danes me že ljudje kličo, ej, ba imaš tam enega zelo dobrega igralca,
Ampak, kaj veš, to se hiter se zve. Samo on ima zdaj kakšno pogodbo profesionalno? Ne, ne, to so amaterije. Se pravi, v bistvu pol ti ne moreš zaslužiti od njega. Ne. Da kot klub, ne, se, če bi klub hotel neke transfere delati, bi moral profesionalno pogodbo delati. Ne, ne. Kdorkoli lahko v bistvu ga povab. Tako, greh, tako. Ja. Je pa res, da imajo te fanti vsi, veš, nekega agenta v zadju, ki pol to reja naprej. Mislim, daleč je to od tega, da bi to bilo lahko kaj zanimivo za kaj večjega, ampak ima nek potencial na to, da je zelo mlad. Težko je to več ovrednotati v ocentu v tretji ligi, ker razlike med našimi ligami so ogromne, med prvo in drugo, med drugo in tretjo. To si ljudje težko predstavljajo. Mislijo, da če si ti prvak druge, da boš prišel prvo in da bo to zdaj lagano, ker boš dobil finančna sredstva, nove igralce in tako naprej. In isto velja iz tretje v drugo, iz četrte v tretjo. Pač, in potem tudi te igralci, ki prehajajo, jaz bom rekel, lažje napadalcem. Nekdo, ki zabija 20 zadetkov po sezoni v tretji ligi, bo verjetno tudi v drugi zabil v, zdaj pa spet v ekipi, ki igra njemu, pač nogomet, ki je pisan na dušo. Ne? Zdaj, če, ne vem, mi smo v tej ligi zelo dominantni fizično v posesti, dali smo največ zadetkov in tako naprej. Zdaj, če bi on šel v neko ekipo, ki pa se brani več, verjetno ne bi prišel do tazga izraza. No, tako da. Kaj so te klicali iz Tolmina, ali so imeli kakšno zanimanje, v bistvu, da bi tudi tvoj drug know-how uporabljal, ne sam trenerski, se pravi, da tudi glede to, kakere vse funkcije si imel, da bi jim pomagal recimo kot klubu malo zrastati, ne, kakšne smernice, da bi jim dal na drugih področjih lahko? Pa tako zdaj, jaz bom rekel, na prvo žogo, verjetno takrat na tistem sestanku so bili oni bolj v dilemi, ker so eno sezono prej komi ostali v ligi in zamenjali so dva trenerja. Moram reči, da tam na Goriškem je bilo do nedavnega nogometno stanje precej slabo, govorim o Gorici, ki je izpadla, o Gorici, ki več ni filtrirala okoliške klube, o tem, da so okoliški klubi mogoče bili celo bolj organizirani kot Gorica in posledično tudi funkcionarjev pa trenerjev ni, oziroma jih primankuje. Zdaj, da bi to bilo tako, ja bi ti nam pomagal še drugo, ne, sem pa vsekakor, bom rekel, v tem svojem obdobju in z nekim svojim izkušnjam izvan igrišča tudi pomagal neke stvari, da mogoče danes na njih drugače gledajo. No. Tako da ja, lahko da rečem, da ja. Štadion je nov, ne? Štadion je bil odprt pred kratkim, oziroma igrali smo proti Slovanu, zdaj prvo tekmo smo mladanskega dela na tem, bom rekel, objektu. Ne. Mislim, to je, ne bom zdaj rekel nivo prve lige, ampak to je sigurno štadion, objekt, ki ne vem, eno tako mestece kot Tolmin ali pa si ga sigurno zasluži in se ga ne bi sramoval nihče v, ne vem, v drugi ligi. Ne. Zdaj, za Aluminij se zdaj ne spomnim, nisem bil že dolg časa tam, niti ne vem kako zgleda, ampak če je to še zmer une garderobe male, to Bernabeu za njih. Ne, tako, da. Pa VIP na prikolci od Tvornjaka pa... Veš, to je pa ta lokalna zadeva, ki pa tam pije vodo in pač to je del njihovega, bom rekel, nogometnega, ja. In jaz pravim, da veš, če na tak nivo prepelaš vse tisto, kar je na top levelu, ne bo šlo. In je včasih dobro te stvari zadržati. In jaz moram reči, da tam zelo veliko ljudi spremlja nogomet. Poleti, ko so treningi, je to ogromno ljudi okrog, veš, na vsa gostovanja hodijo, je pa res, da to verjetno najstarejša navijaška skupina, to so vsi penzioneri, ki se naberajo na avtobus, hodijo in mislim, to je, ne vem, zanjič v Šenčurju 50 ljudi pride gledati ob 7 zvečer v petek, mrzlo, zamrznalo vse, a veš, tako da ima nek svoj čar. Mislim, jaz moram reči, da meni že marsikdo govori, pa ti bi moral iti tja, pa ne, pa jaz sem že bil posod v teh prvih po drugih ligah in mene, samo če bo res nekaj, da jaz vidim, da jaz lahko nekaj doprinesem kot oseba, kot individualist, pol grem, zdaj pa če grem tja sam z te, ker je to druga liga ali pa višja liga ali pa prva liga, pol ne grem. In tlej, jaz se v Tolminu se res lepo počutam, no, tako da bom veliko časa še zdaj za enkrat, ko si drugi, je to v redu. Prvi, če bomo, se bom še bolj počutil, na koncu sezone pa bomo videli, kako pa kaj. Je pa želja, da se gre v drugo ligo. Mislim, klub ima to ambicijo. To na žalost ni samo umevno. To je zdaj odgovor, na katerega ti ne moram reči, da je odgovor da. Ne? Pa tudi ne, ne. Ta stadion in izgradnja objekta je sigurno pripomogla k temu, da bi oni si znova želeli
prijeti na višji rang. So pa že bili, mislim, da 2014-2015, če se ne motim, in to dve sezoni, in so imeli zelo dobro ekipo, ampak takrat se verjetno so se malo, bom rekel, finančno zaleteli, nekatere stvari še dan danes so verjetno stvar tistega obdobja. Bojim se pa, da se ljudje ne zavedajo, da je vložek finančni, kadrovski, na konc koncu tudi infrastrukturni, tok večji, če greš ti v višji rang tekmovanja, da potem, če si zdaj kao semi-pro, pa bolj drsiš k amaterskem levelu, pol si bolj semi-pro, pa moraš drseti k profi levelu. Ne? In mislim, da nihče od klubov v tretji ligi, zdaj za vzhod ne bom govoril, pa se mi zdi, da je tam zelo podobno, ampak v zahod, tle, tretja liga zahod, nihče nima realnih ambicij za napredovanje v drugo ligo, ne? Da bi želel, ker je pripravljen. Jaz doskrat rečem telim svojemu klubu, to, kar si me ti prej vprašal, jaz sem jim že decembra rekel, morate se odločiti, hočete iti ali ne. Ampak to ne pomeni, da boš ti prišel, ker se odločiš, ja, mi hočemo iti in bomo prišli. Ne, zato je, ker če hočeš iti, moraš nekatere stvari narediti v decembru pa v januarju. Sicer boš imel juni najslabši mesec v svojem življenju, ne? Ker 28. maja se konča, ne? Je sobota, takrat verjetno praznuješ, tako kot je Kovs rekel, dva dni, ne? In pol v ponedeljek 1. junija te začne glava boleti, ker te kliče od snežilke Bratranc, ker imaš 4 igralce za ponuditi. In tako naprej. Ne? Ja, ta prehod v drugo ligo se je lan pri tvojem bivšem klubu Brinju v bistvu videl kot zelo problematičen. Ne? Ker oni so šli v drugo ligo z zelo podobno ekipo, ki je zmagala, relativno gladko tretjo ligo. Ne? Ja. V drugi ligi so imeli pa izredno slabo pol sezono in se je videl, da je ta preskok v bistvu prehud. Ne? In da zdaj so šele v bistvu dojeli, kaj res rabijo, ja. In so to popravili in zdaj jim gre v redu. Ne? Zgleda, da bo obstalo v ligi, takrat je pa zgledal, da ne bo. Jaz vedno gledam na to bolj pozitivnega stališča kot oni sami, ne? Kaj se z njimi pogovarjam. Tam je bil vedno cilj, da ti prijaš v drugo ligo, predvsem zaradi svojega podmladka, ne? Ki je zelo kvaliteten, ogromno reprezentantov, vedno si v vrhu. Se pravi, da tem fantom omogočaš, da so stari 16-17, da igrajo članski nivo na nekem višjem nivoju, kot je to tretja liga. Ne? Ampak seveda, ko ti prideš gor, pa ko zgubiš eno tekmo, pa drugo, pa tretjič prideš, pa je poplavljeno igrišče, pa na tem poplavljenem ti dobiš 11 metrov ko kontra in se ti pol gre negativno pol, ti več nisi niti prepričan, je to, da boš ti igral svojimi dovolj, a so te igralci dovolj dobri. Ne? Ampak jaz pravim, zelo sem vesel, da so pripeljali nekaj kvalitetnejših igralcev, ki so tisto razliko, da bodo zdaj te mladi lažje igrali, pač bom rekel, zmanjšali. Ne? In jaz sem prepričan, da bo letos ostal v ligi in sem prepričan, da bo naslednjo leto imel še večje število svojih igralcev noter, še boljše igralce in da bojo težili k temu, ker to je pač v bistvu njihova razvojna pot, njihova vizija in verjamem, da bi druga slovenska liga morala biti vsa tak. Ja, v nekem idealnem svetu. Ja, ampak veš, mislim, da se ljudje, ne, mislim, ki delajo v klubih, veš, vsak je zelo subjektivan, ne? In bodo potem začeli razlagati, ja, zakaj tako. Jaz se vedno dotaknem zdaj parih klubov v drugi slovenski ligi, ki so na obrobju države, ne? Se pravi na mejah. Ne? Vedno, ne vem, delal sem neko raziskavo pol sezoni, koliko tujcev je bilo, ne? V drugi slovenski ligi. V Grosuplju eden, pa v Beltincih eden. Krško, zdaj sem zlagal, mislim, da od dajmo reči, od 22 gradcev, 16 tujcev, ampak jaz štejem tujce vse, ne? Se pravi Hrvati in tako naprej. Ja. Jaz sem zadnji, ki ima absolutno kaj proti tujcem. Ne? Ampak, viš, da imaš ti 16 tujcev, hkrati ti pa en fant je drugi strel s mladinske lige in ga ti niti ne pokličeš in on konča v Tolminu. Ne? Viš, to pol nima veze s tem, kdo je kvaliteten, pa kdo ni, ampak gre predvsem za to, da pač ti nimaš tega nekega nabora znanj, da bi deloval v takmu klubu, da bi spoh razmišljal o tem, da bi ti z mladimi kaj tekmoval. Ne? Jaz razumem, da se klubi poslužujejo in iščejo, bom rekel, bolj izkušene, dražje igralce v neki fazi, ko se borijo za obstank ali pa ko se borijo za višja mesta, ampak na začetku sezone ne rabiš biti znanstveni naučnik, ne, da pogledaš mogoče samo lestvico strelcev,
Recimo NZS, mislim, da bo sam lestvica strelcev, te ostale stvari. Še nismo odkrili. Te ostale stvari verjetno še nima, ampak velika večina klubov v prvi pa drugi slovenski ligi, v prvi mladinski, prvi kadetski ligi ima na voljo Instat program, ki je šel tako široko, da tudi če narediš samouk, da si samouk, boš verjetno lahko neke filtre dal ven, ki ti bojo pomagali. Zdaj se bom pa spet dotaknil. A viš, zato, da si trener, moraš imeti licence. Ne? Jaz pač sem neke licence delil že kot mlad igralec, pred 2 leti sem končal pro. Zato, da si pa direktor v klubu, pa športni direktor, pa sekretar, ne rabiš imeti mene licence. Ne? Lahko se jutri te nekdo najde in reče, ok, ti už zdaj to delo. Ne? In zdaj, kdo je pa bolj odloča, ne, v klubih? A so to treneri, ali so to teli te drugi? Ne? Škoda, to ni problem samo klubov, je tudi problem, bom rekel, vodilne zveze, panožne zveze. Ja, in celega sistema v bistvu. Tako. Enkrat smo že govorili v bistvu, pač finančni bonusi in vse, kar dobiš ob uvrstitvi v višjo ligo, pač se tega praktično ni, ne. Od krovne zveze, razen ne, kdor zmaga drugo ligo, vem, da nek denar kao dobi. Ma, to so zelo majhni zneski. Veš, tle imaš ti recimo zdaj en drug problem, zakaj fantje rajši igrajo mladinsko ligo kot pa člansko tretjo ali pa drugo ligo, ne, vprašanje, ne? Ker se veš, celo življenje si s svojimi vrstniki v večini primerov, ne? Potem pa prideš v tretjo ligo, pa te je eden mal debelejši fant, ki je star 28, pa je igral sicer nekje z lahkoto vedno zapre, pa to, ne? In seveda, večina trenerjev po 2-3 tekma reče, ta fant pa ne more več, čeprav je bil zelo dober pri mladincih, veš, da ne more, ta ga pokrije, ne? Nimajo časa. Če bi te fantje pri 16 letih debitirali na članskem moštvu, to je recimo, že ko sem jaz bil v Brinju, smo to delali, ne? Prijateljske tekme, prvenstvene tekme, te fantje počas začnejo dobivati nek, bom rekel, v pogled, tako, match practice, v pogled, s kom bojo tekmovali. Ne? In mislim, lej, ne rabimo mi izmišljati tople vode. Ne? Pogledaš avstrijsko ligo, v Lieferingu, v Rapid Wien 2, v Avstrija Wien 2, ki tekmojo v drugi ligi, igrajo 16-17 letniki, ki mogoče ne bojo nikoli top igravci, ampak verjetno za kakšno prvo ligo pa bojo. Pri nas se pa zgodi, da je nekdo cel mladinski staž v mladinski ligi, ne, in potem pričakuje, ne, ker je bil prvo timc Olimpije, Maribora, Domžal, da bo tako igral prvo ligo. Seveda, če ni top, kar večinoma niso te, ki so izhodni, ker drugače so že zuni, imajo težavo. Potem imajo težavo v drugi ligi, tretja liga in pa ne diši. Ne. In veš, naš koncept druge pa tretje lige, ker so to vse državne lige, ne, bi moral biti zelo dobro podrobno razštelan. Veš, da se ve, zakaj in kdo igra v drugi ligi, zakaj in kdo igra v tretji ligi. Ne. In ko boš ti dal klubom smernice, a veš, ti moraš vedeti, da te klubi so amaterski klubi, če boš ti njim dal smernice, bo to njim vse jasno. Ampak, kaj veš, da se vrnem zdaj spet na mladinsko ligo, ne, mladinska prva liga je odlično financirana, ne? Se pravi, to so sodniki plačani in tako naprej, dobijo vsako leto kar precejšen delež sredstev. In seveda, če ti izpadeš iz mladinske lige, si ti kar nekrat, zdaj bom na pamet rekel, -200,000 evrov naslednjo sezono, ne? Ker nimaš več sodnikov plačanih, pa nimaš teh nagrad, ki jih nogometna zveza razdeli za uspeh evropskih klubov in tako naprej. In seveda, ne, pač, kdo ti bo dal igralca v drugo ligo, ne? A veš, ki pa tam, kaj pa tam pa, če ti mladi igrajo, dobiš na konc leta 20 jurjev, recimo, nekih nagrad. Ne? Jaz mislim, da bi tle morale biti nagrade tako, ha, tist klub, ki ima 90% domačih Slovencev, ti imej 3 tujce, 5 tujcev, če so oni zelo kvaliteti, ampak te mora 90% kluba sestavljati slovenski igralci domači, ne? Ti boš dobil denar. Ne? Zdaj pa ti bo frajer, pa imej 18 tujcev, tako, kaj se žane, jaz ti ne bom dal nič. A veš, ali pa ne vem, Krško, kaj je imel, ne? Ja, ok, sežalno se je omenil, tukaj tudi motivi v bistvu, zakaj to je tako, ne? V bistvu, ker so oni na, kaj, kot prvoligaš se v bistvu borijo za preživetje in pol nudijo usluge vsem živim agentom in podobnim in morajo tako se nekako, da pač dejansko preživijo sezono, ne? Ali kako? Ja, lej, zdaj, če pogledaš pročkero, to nimamo apsolutno nič. Če pogledaš strukturo, recimo financiranja v prvi slovenski ligi, boš videl, da dejansko klubi, ki prehajajo iz manjših središč, ne, če nimajo nekih lokal patriotov ali politično ali pa pač
ljudi, ki so, bom rekel, nekje kapitalistično naredili nek top biznis in vlagajo in so pač norci, ki dajo denar v nogomet, zelo težko boš to naredil. Ne? Sploh, če nimaš nekega sistema v zadju, če nimaš, bom rekel, kvalitetne mladinske šole. Problem pri nas se dogaja, da dejansko, bom rekel, regijski centri, ki bi morali biti močni, niso močni. Ne? Mi v Novem mestu, če pogledamo zdaj recimo Novo mesto Grosuplje, koliko je to blizu, ne? Ali pa ne vem, Krško pa Brežice, mi smo do lani imeli dva kluba v drugi ligi, Brežice Krško in še enega v tretji ligi Krško Posavje. Mislim, zdaj, če je nekdo tam župan Brežice ali pa župan Krškega, bi verjetno morala enkrat iti na kavo pa se pogovoriti pa reči, a je to normalno ali ni normalno. Ne? Triglav, Kranj, dolgo leta ogromna proizvodnja igralcev, filtriranje manjših klubov, da se ti dogaja, da je Šenčur mogoče bolj uspešen v mladinskih šolah kot oni. Gorica, za Gorico sem že omenil, ne, okay, oni so se zdaj vrnili nazaj, ampak je zdaj spet vprašanje, kako bojo oni lahko svoje lovke, veš, ko ti enkrat zaspiš, je težko spet zgenerirati klube, igralce, da vzpostavaš. Ne. Tako da jaz mislim, da realno v Sloveniji bi morali težiti k temu, pa to ni zdaj nobena kritika za, ne vem, zdaj mogoče Rogaško, ki se bo vrstila, ne, da se iz takih krajev ne smejo vrščati naprej, ampak mi bi morali imeti centre, kot so Gorica, Kranj, ne vem, Novo mesto, ki pač na konc koncev imajo neke, bom rekel, vsaj podjetja v zadju ali pa neke mal večje občine, ne, da bi dobil vse nek osnoven support. Tis, da rečeš, s tem lahko preživimo okay, sezono, okay, kar koli dobro več ne. Je bonus. Po se moraš pa ti že, mi realno živimo v zelo majhni državi, ne, ki ima ogromno športov, ki nikjer ni definiran šport številka ena. Ne. To je prva stvar. Druga stvar je pa, da mi si nekako nočemo sprejeti, da smo mi razvojna liga. A veš, nočemo se sprejeti. Mi si moramo sprejeti, da smo mi na low levelu evropskih lig. Z vsem spoštovanjem do ekip, ki nekaj naredijo. Ampak mi smo res na tem levelu in slovenske igralce težko kdo vzame iz prve. Tudi ko pogledamo transfere, kam se zdaj dogaja. Mi zdaj prodajamo igralce v Ameriko. Super, MLS je v razvoju, ne? Ampak mi ne prodajamo več, ne vem, kje imamo mi trenerje. Ne? Veš, mi bi morali razvijati trenerje, mi bi morali razvijati igralce. Seveda, učiti jih tekmovati, ampak ti moraš biti razvojna liga. In za razvojno ligo ti rabeš klube, ki so organizirani in ki imajo nek osnovno support, mestne občine, predvsem tega, da imaš, ali to v infrastrukturo, da se ti ne ukvarjaš s temi težavami, ki so osnove. Ne? Prej smo omenjali Sežano, ne? Kakšna je dolgoročna vizija pa strategija? Iskanje poslovnih partnerjev. Ampak, veš, pa iščem partnerje. Ne? Mislim, jaz zdaj ugibam, ne vem, če je to njihovo, ampak če nimaš nekoga, zdaj ti nekoga iščeš, da bo te pomagal. Ne? A veš, to je, se veš, Sizifovo delo, to je... Ti si že v prvi ligi, ne? Ti moraš tekmovati, boriti se in tako naprej. Ne? Ampak... Proizvajati zase z une, ki ti dejansko pač vsaj na nek način pomagajo. Ne? Kakokoli ja, že, ne? Ja, mislim, a viš, doskrat izhajava ena teza, hipoteza, kakorkoli rečete, ej, mi smo do 19. leta ful kompetitivni z vsemi, ne? Pa naše reprezentacije igramo, po pa ne več. Ja, valda. Mislim, valjda, ker pač oni potem, te vsi igrajo svojimi vrstniki do 19. leta, oni pa pol eni začne že prav 18. igrati nekje z uni in on, ki začne prav 18. igrati z uni v resni ekipi, on ne igra več za U19, z tega si ti kompetitiven z njim, ker če bi on igral za U19, če bi Mbappé igral za U19 par let nazaj, kako boš ti z njimi kompetitiven, ne? Ja, tvoj pa gre pol mogoče malo bo sedel eno leto, pa pol še ja, mladje, ne bomo mu dali šanse in tako naprej. A viš, mi nijamo tega, ampak mi imamo v prvi ligi 10 klubov, pa v drugi ligi 16? 16, ja. Se pravi, ok, nijamo, dajmo reči, da nijamo v prvi ligi kluba, ki bo razvojni, ampak imamo pa 16 klubov, ki so lahko v drugi ligi razvojni, ne? A veš, in če en Vipotnik lahko igral v drugi ligi, zdaj je on banalen primer, ne? Ta fant je izstopil v mladinski ligi. Ta fant je izstopil v mladinski ligi. Zdaj, če bi ta fant mogoče že prej šel igrati nekam člansko ligo, mislim, da je on mu je rato nek, ampak veš, koliko je takih fantov, ki, ne vem, jaz pravim, lansko leto sta bila Pavić se vse, je bil prvi strelc, pa Nejc Močnik drugi mladinske lige. Za tega prvega mislim, da je nehal, oziroma, da je šel Celje, Bistrica in tako naprej, zdaj nima kluba, Nejc Močnik pa igra par men, v Tolminu.
Ja. Meni je jasen. Pač, ne vem, gledaš tudi te top klube, ne? Pa pač, ne vem, porinejo 17, itak, da je mulo izstopa na državnem nivoju, ne? Ampak ga pač porinejo noter, ne? Pri nas pa skozi poslušaš neki, ja, še kao, da, ne, da mladi ne more igrati zaradi, bom rekel, tekmovalnih ambicij, ne? Ampak v končni fazi tudi vodeš 15 pik pred vsemi, ne? Ale, jaz zdaj izhajam, bom rekel iz sebe, ker pač delam v tretji ligi, ampak pa bo kdo rekel, ja, kaj tebe briga, nimaš stresa, ti daš lok mladega. Meni je lansko leto igral 2-7-letnik, ker je tudi moral na konc koncov, mene par sem jih imel, razumeš, ker so igrali tam, ne? Pa to ni level za kaj višjega. Ne? Ampak verjamem pa, da v prvi ligi trenerji enostavno nimajo dovolj časa. In govorim časa, ne dajo jim dovolj časa, ne, da bi oni vzgajali mlade in tako naprej. Ne. Ker trener, ki mu rata dobro na začetku, da zaštarta, ta te pol začne počas slačati. Ne. Razumeš, ne? Se pravi, dajmo zdaj reči Maribor, vzamemo, ne. Krznar na začetku, pa Krznar zdaj, dom zberam kaj, nekega Ožegoviča hoče vzeti iz četrte Hrvaške lige. Ja. Če je ta Ožegovič iz četrte Hrvaške lige boljši, kot teli naši tle, pol je nekaj zelo narobe. Ne? Lahko pa, da dečko delamo krivico, da je, zgodi se to tako prejema. Pa hočem ti reči, da če bi on dal recimo na začetku, ko je pršel neke tri mlade, verjetno njega ne bi dolgo gledali. Zdaj, ko je njemu ratal, njega mladi ne zanimajo, bo zdaj gledal boljše igralce. Ne? Mm-hmm. Zdaj, kaj ti pravim, da mi bi morali imeti razvojno ligo, drugo liga bi morala biti razvojna, ti bi moral tam mlade igralce dajati, ne pa, da se štejem v drugi ligi več kot 100 tujih igračev. A veš, jaz nijem proti tujim igralcem nič. Absolutno, ne, jaz sem zelo super, mislim, mi smo odprta država, pa naj prinesejo kvaliteto, a veš. Ne, pa tudi, a veš, to je tvoj fuzbal, ne, to je ti moraš proizvajati svoje igralce, ti moraš imeti plac za nje, ne, če niti v drugi ligi nimaš placa za nje, kje je pa sploh plac za nje, ne? Čekaj, Sand Galen v Švici sem spremljal zdaj par let, nekaj časa sem tudi pač tam neke analize delu in to. In oni so z prihodom Alena Soterja, bivšega nogometaša, na mesto športnega direktorja, dejansko ugotovili, da mora postaviti strategijo, ki bo temeljila na mladih igralcih. In je razlagal, da je pot bila Trnova na začetku. Ne? Da so izgubili eno, pa drugo, pa je mu slabo igral, tretje pa četrto. Ampak viš, še zdaj nam rekel, da so Švicari bolj razumni ljudje, kot mi. Ne? Ampak oni so se usedeli, enkrat pa so rekli, ej, mi smo se to zmenili tudi po ceno, da izpademo, ne? Tap, spet se je zgodil 5-6 tekem, ne, slabih, spet z mladimi, spet so se usedeli, mi smo se to zmenili, ne, se pravi, če smo se to dogovorili, se tega moramo držati. In viš, pol to navijači tudi začnejo spoštovati. A viš, navijači pol to začnejo spoštovati in potem je njim, bom rekel, so štartali in imajo s trenerjem pač dolgoročne plane, najdeli so tazga trenerja in pač to avtomatsko gre, jaz zdaj... Jaz sem se parka zdaj v decembru, po januarju, malo s kolegi na teh seminarjih pogovarjal, pa jih vedno vprašam, ker se spomnim še mojih funkcionarskih dni. Ne, pa, kako se trenerji iščejo tle pa nas? Ne, tako recimo, veš, a te pokliče kdo na sestank pa reče? Ne, a te kdo pokliče na sestank pa ti reče, ok, daj mi ti povej, kako ti vidiš nas. Ne. Ali pa ne vem, a ti greš gledati zdaj recimo, ok, mi smo zdaj tle vsi navijači, pristaši Olimpije, ne. Kaj si nek običajen navijač Olimpije želi, da Olimpija zmaguje, pa da igra lepo. Ne? Se pravi, čim Olimpija zmaguje, pa igra grdo, smo mi malo slabe volje. Ne? Lahko, da Olimpija igra ful dobro, pa zgublja, smo mi spet slabe volje. Ne? Ampak malo manj slabe volje, ker če zmagaš, pa grdo igra. No, ampak hočem ti reči, se pravi, če je to naša neka filozofija, ne? Bom rekel, mesta, navijačev, ne vem, kluba, ne? Recimo, ne, jaz ne govorim, recimo, če bi bila, ne? Ja, potem iščemo trenerja, ki paše, čigar slog paše tej filozofiji. Ne? Ja. Ne moramo pol pripeljati Rodolfo Vanolija, ne? Recimo. Ne? Se zdaj bil že v Kopru. Ne? Lej, realno ampak takrat... ne, se, on je pa ne, kvaliteta vem, za kaj. One man tekme. Ne? Za ja. Pokal ti bo pa, jaz zdaj govorim samo o ja. Tej filozofiji. On je, ja. On je zdaj le mogoče pač idealen za to obdobje, teh 5-6 tekem do konca. Tako. Pač ne, pokal. Recimo. Da na pač kratki rok dvigne, pa hvala lepa. Ja, ampak hočem ti povedati, da a viš, tudi ljudje, ki iščejo trenerje,
Ne vejo, kaj hočejo. Ne, to ni tako, veš, da rečemo, ok, da bomo zdaj teh pet, ta igra tako dobro, ampak ima to slabšo, ta igra tako dobro. Pa poglejmo s klubsko strategijo najprej, aha, to pa to, ne. Opa, nije. Ja, to je prvi problem, ne. Si, hecno je pismo, da tukaj recimo, ne, pride no trener, ima, ne, 3 mesece ima časa, da karkoli naredi in se pričakuje, ne vem, kakšen čudež. Mislim, lej. Tako je ponavadne. Jaz se bom zdaj vrnil na januar, so me klicali, niti ni važno kdo, če bi bil trener mladincev Olimpije, ne. In potem je moj prijatelj vzel to Toni Usnik. Ne? In pač človeka, se pravi, 20. novembra imel zadnjo tekmo, 20. februara, 3 mesece kasneje, igra prvo tekmo in ga po prvi tekmi zamenjajo, ko so igrali 1-1. Mislim, v mladinskem nogometu. Ja, ponavljamo. A veš, to bi mogli biti podčrtano. Zdaj, pustimo zdaj ozadje, a je kakšno ozadje, jaz ga ne poznam. Ne? Ampak, da si ti človeka 3 mesece imel na pauzi, na trenera, na, bom rekel, na neki premoru. Po eni tekmi. Ne? Po eni tekmi, ampak veš, jaz pa rečem, ja, pa si tudi ti kot trener vedno kriv. Ne? Ker veš, treneri pa tudi, ne vem, vi bi morali enkrat iti na seminar pro pa treneri v Portorož. Ne? To je 300 plus, ne? Jaz zdaj lahko da falim za 100. Ne? To je ogromno trenerjev. Ne? Klubov je pa 10, pa 16, pa spet rečemo 14 v tretji, s tem, da v tretji nekdo, ki je delal v prvi pa v drugi, ne želi delati. Ne? To je ego. Ne? Slovenija je na srečo ali pa na žalost taka, da to je maratonski posel trenerski. A veš, to ni zdaj to, kar vsi gledajo. Nagelsmann je mlad, kaj ta Will iz Francije je ful mlad, ne? Ti moraš zdaj takoj instant uspeh naresti. Ljudje pač to delajo celo kariero. Ne? Ampak, a veš, ego je, ne bi šel tja. Pač pri nas je normalno, da si danes trener mladinske ekipe Olimpije, jutro mogoče trener druge lige, ja, če ne bo šlo, si pa čez 3 leta trener v 15 ekipe nekje organizirane. Ne? A veš, in ne verjamem, da so treneri tudi, da veš, zagrabijo takoj. Evo ti pogodba, pogledaš od kdaj do kdaj je, pa koliko je denarja, ne? Tam od spodi pa piše, da te oteram prvič, ko jaz hočem. Ne? Ja, sorry, zakaj podpisuješ to? Podpišeš in dobiš nazaj skulico popravljene cifre. In... Ja, ja, dobro, cank. Zdaj mi to malo to pač poenostavljam, ampak hočem reči, da tako kot vsakemu poslu, tako kot vsaki, ne vem, sekciji ali pa, ne vem, sindikatu, ne, bi moral obstajati nekdo. Mi sicer imamo sindikat profesionalnih nogometašov, po moje, da Stef tle tudi trenere vključuje, ampak mislim, da je to zelo malo. Moje še vse ostale športe in športniki. Ja, ne vem zdaj, ampak ne vem, tudi, da dobiš odpoved, potem, ko 1-1 igraš zvečer, pa si to ni sam na Olimpiji, to se dogaja posod, ne, a veš. Ne vem, no. Mislim, če kaj ima Stef dost prostorno pisarno, da vse športe vključi, to je dejstvo. Ja. Hecan je tukaj, ker imaš tok vsem na očeh je primer, jaz se bom seveda vrnil na moj ljubi Arsenal, ne, ki pač končno zgleda kot futbol klub, ampak celoten ta proces je imel vsem na očeh. Ko so govorili, kako se je v bistvu dobil z športnim direktorjem, kako je predstavil svojo vizijo, kako je predstavil vse od A do Ž, kako si predstavlja, da more funkcionirati. In so ni pogledali, razmislili, ne, evo, to je to, to se sklada z našo vizijo. In je v takem top nivoju je trajalo kot 3 sezone plus, da se je zadeva zalaufala. Pri nas bi pa v pol leta red čudež, ne? V vsakem primeru. Čim... Ja, ja, ampak koliko je Klop rabil, tudi 1-2 sezone je zgubil, ja. Ne? Se pravi, tudi 3 sezone. Ne? Dejstvo je, da, pač se veš, nogomet je instant uspeh, ne? Govorim trenerski pa klubski, ne? Da, pač, če na instant narediš, je super. Ne? Ampak to, kar si ti zdaj omenil, ok, se je dobil športnim direktorjem, ne? Pa dobil se je z direktorjem, ne? Pa jim je predstavil, ne? Pa pol, ko je podpisal tisto pogodbo, tista pogodba ni lih tako, da te čez 2 meseca otera, ne, so verjetno še neki odvetniki, ne. Ampak, dej zdaj ti meni povej, pa ne bomo šli v imenih, ampak naštej mi direktorje, pa športne direktorje, pa verjetno bomo šli v to, da si ne govorim jaz, kdo je, pa kaj je, ampak, viš, to so ljudje, ki so, ki niso licencirani, oni bi morali imeti neke kriterije, zakaj, kako ti lahko postaneš športni direktor ali pa direktor kluba. Pred direktorjem mislim, da je neka izobrazba, ampak realno, kaj je direktor? A je direktor to, kar je direktor v Angliji? Ne, ni, ne, tle so predsedniki, ne. Kaj je športni direktor? Spet.
slikanje z dresom, govorim z izjemami, ne? Ja. A veš, zraven, to so... Sugar daddy v zadju, ki mora itak vse potrediti. Čeprav, se najli tak primer, da je, pač najbolj škrt lastnik v zgodovini športa, ne? Seveda, da je, ampak veš, ti ja, vse še, nik... Imaš vsaj, vsaj dva, no. Pa en ni tako daleč v Londonu, strane... Pa v Terrell so doma za trenerja, ne? En je pa, pač dve ure za avtom strane. Tam si v bistvu trener že ne tri mesece matro, da bi ga v Terrell, pa ga kar ni za ja, avtom. Ja, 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 lej. A dobro, mislim, ne, mi zdaj imali... Živo, ampak jaz pravim pač, dober zgled bi mogel pač povleči na... Bi bilo fajn, da bi, ne, da bi mogel, ampak bi bilo fajn, da povleči na vseh nivojih, ne? Da vidiš, aha, če oni tako delajo, pa pije vodo... Zdajmo enkrat probati. Bela. Jaz sem zdaj mogoče malo preveč navezan na avstrijsko ligo, ker jo že od 2013 podrobno spremljam. Tam ni takih težav. Tam so zdaj Miroslava Kloze, Oteral, se pravi, prevzel je letos Altah, klub, ki je nekje v gorah, tako malo na levi strani Vorarlberg. Klub, ki je že vrsto let v prvi ligi. Ne? Se pravi, prvo je dobil dobro šanso. So ga zdaj, oni imajo 12 klubov, imajo v bistvu dva dela, veš, zdaj so razčlenili 6 gor, 6 dol. Tako zelo zanimiv sistem, ki bi nam pasil, če bi imeli opcijo 4 v Evropi, ne? Ampak pač, ker nijamo, pač to ne paše. Ampak veš, to niso hitre odločitve. Ne? On je bil tam trener 22, 23 krogov, 26 mislim, da celo. No? In tudi, ko se pogovarjaš o športnih direktorjih, o predsednikih in tako naprej, v Avstriji skoraj, da ni več afer. Tam Avstrija, Dunaj že vrsto let neke težave s financam, ne, pa pač vedno iščejo sponzor. Vsi ostali klubi, ne, vsi ostali klubi so organizirani. Zdaj mi bo nekdo rekel, ok, oni so definirali, smučanje je številka ena, nogomet številka dva, ostali se znajte. In so oni naredili res dober, liga je zelo dobro plasirana. Product placement so naredili fantastičen. Ampak zakaj ne? Oni so diader Bundesliga, ne? Tako in zaradi tega tudi oni prodajo igralce večinoma v Bundesligo in tudi trenerje. Jaz dostkrat rečem, par trenerjev je šlo že iz avstrijske lige v Bundesligo, par trenerjev je šlo v angleško championship, ampak to par trenerjev govorimo iz mestec tipa Kidričevo, ne? To ni Rapid Dunaj in tako naprej. Bodoči transfer Bobija, ne? Ampak škaj, že vrsto let imajo definirane termine, dobijo več denarja od TV pravic, ampak veš, to pomeni, da je sobota tri tekme v petih, nedelja dve v pol, treh, pa ena v petih, normalno zjemam, kdaj v petek in tako naprej, ampak ni tako, kaj imamo misli, da pač smo zagrabali to, kar je in sorry, mislim, jaz v ponedeljek ne bom šel na tekmo. Ne vem, ali pa v nedeljo zvečer 8.15. Na derbi. Mislim, ajde, to bom šel, Oaj. Ampak da grem v nedeljo 8.15 zvečer na tekmo. Žal, a viš, Boga, težko boš ti prepelil, tis, kar smo se prej pogovarjali, toliko ljudi v nedeljo 8.15. Ta situacija, ki je zdaj, je v bistvu korak naprej od tako, prej. Ne? Tako, ja, je, ampak korak naprej. Do enega cilja, pač fiksnih terminov, je pa še delač. Mislim, da, a viš, Avstrijci so imeli pač un trenutek, ko se je zadeva, ne bom rekel, obrnila na glavo, ampak so se odločili, zdaj bomo pa resno začeli delati, ko so dobili organizacijo Evra. Ja, ja, ja. In so rekli, zdaj bomo pa to zastavili kot resno zadevo in laufa, ne? Ja. Ok, pripomogli tudi seveda tudi Matešič in Red Bull, ki je najprej en koncept, ja. Potem ta koncept zdaj, ki je bolj baziran na tem, da vzgajajo. Jaz hočem reči, da imaš v bistvu zelo, case study imaš zelo blizu, ne? Severna meja ti je, ne? Ne rabiš ti vse kopirati, ker ne moreš. Ne, se ne rabim. Daj probi vzeti neke osnove, pa pogledati, ok, dajmo narediti SWOT analizo. Ne. Kaj je dobro, kaj je slabo, kaj imamo priložnosti, kaj so nevarnosti. Ja, viš, ker nam, ko se zgodi ena dobra sezona evropskih tekem naših klubov, je naša liga najboljša. Najboljša. Mislim, kdo govori, ja, da nam slučajno, ki je rekel, da je slaba liga. Ne. Pol, ko se nam zgodi, da izpademo od Fincev, ja, valjda, mi imamo slabo ekipo, nismo razvojni in tako naprej. Zdaj se bo kdo svejo, ampak nismo mi daleč od Bosancov. Ne? Bosanci so zanič premagali prvo tekmo pod Farukom Hadžibegićom, Islandijo mogočno. Ne? To so bile take slavospevi. Ne? Včer so zgubili Slovaki, ne? Kregu se je po tekmi z navijači na tribuni. Ne? Se pravi, a, viš? A Faruk. Ja, ja. Tako da tist, to je še nadgradnja tega. Ne? Tako je še... Pa nas, ja, ne upamo se biti to glasni, kle, da ja, bi se ja. Prav kregali. Ampak. To je res. To je bil bizaren primer v tej bosanski reprezentanci, ki je on poklical tega bivšega igralca od Maribora Mešanovića, ja.
ki je, kar je bila očitno pač agentska štela in vsi so pač se zgražali nad tem, ampak lej, on ga je mrtav ladan poklicu. Ja, lej, to, to mislim, vse veš. Ne vem sploh, kako naj to komentiram, da ne bo izpadno grdo. Pač nogomet rečeš brez komentarja. Pač fuzbol je posel, nekaj češ. Ja, nogomet je v bistvu del vsakdanjika našega, veš, in problem je v tem, da ga preveč tretiramo kot posel, pa premal hkrati kot posel. Veš, preveč takrat, ko ni treba, premal pa takrat, ko bi bilo pa obveza. Ne? In se pravim, izhajam iz teh 8-letnikov do pol, ne vem, članskega reprezentančnega nogometa in tle se prepleta to non-stop. Non-stop se to prepleta. Ja, ustvar bi mogel pogoje, ne? Za to, da ti ustvarjaš igralce. Ker ti igralci se pri nas ustvarjajo po naključju. Ne? Recimo enega Šeškota, kot je takrat rekel nekdo, ni ga ustvaril Krško, ni ga ustvaril Domžale, ne ga je ustvaril Foter. Ne? Ja. To so pač neki fenomeni, ki se zgodijo. Ne? Večino igralcev moraš pa pač ti narest, ne? Z enim postopkom moraš jih izoblikovati v igralcih, ki so potem... predispozicije... Ja, ja, pač neki kompetentni ljudje morajo to početi, ne? Ne pa lokalni pijančki. Ne? In pol si tle, kjer si, ne? Pri nas se pa pač lokalni pijančki s tem ukvarjajo in pol eni pač izskočijo iz čistega inata, pa ratajo fuzbaleri, večina pa pač ne, tako kot si rekel, re? Prvi strelc mladinske lige ne igra več, ne? Mislim, da ne igra več, ja. Drugi igra tretjo ligo. Zdaj, a sta ona dva po naključju bila, mislim, slučajno bila tam strelca, jaz to vzamem vedno kot primer, ne da sta ona dva zelo dobra igralca, daleč od tega. To, da jih nihče, da tega drugega nihče iz druge lige, o prvi ligi ne bom govoril, ne? Iz druge lige ga nihče ni poklical. Ja. Nihče, veš. Zdaj, veš, kako je pa, ne, te fanti pa vsem tekmujo, ne, pač lestvica strelcev obstaja, ne, verjetno obstaja Dons, obstaja XG, X-Tret, X ne vem kaj vse, ne, da nam ušli v to, ampak če ti na podlagi lestvice strelcev ne moreš poklicati fanta, pa reči, čak imal tam je en fant, ko je zabil 20 golov, ne. Do sedaj probo. A veš, da vidimo, kdo je, da ga, kako zgleda, ne, ne, ni, ni. A nam hvali v bistvu, poleg tega, da bi pač bila vsaj niže lige razvojne, a nam hvali še tista komponenta, ki ne, ima eni Angleži ali pa kaj še ena nadgradnja teh mladincev, oziroma pač v 23 liga, ki je to v bistvu sam po imenu. To bi morala biti sam druga liga. To bi morala biti druga liga, ker pravi se je druga liga realno, mislim, ne najdem zdaj kluba, da bi rekel, da je čisti amaterizem. Ne? Vsi neki dobivajo nekaj nadomestila, ne? Koliko je tukaj bivših prvoligašov, ki bodi si imajo ali pa vsaj približno sanjo, da se vrnejo nazaj, ne? A viš, da moram ti reči, da se mi zdi, da je tega malo, da ni toliko teh. No, ja, pred časom si imel Koper, Gorico, ja. Nafto, Krko, recimo sem bile neke ambicije. Tako, ja. Zdaj so vse te, vsi, mislim... Mislim, zdaj imaš res ne, idealno ambicij, za to, ne. Da bi to bila, to, kar si zdaj rekel, da bi to bili res mladi fantje, da se veš, to je tukaj otrok, ki gre v prvo razred osnovne šole. Ne? Eden se takoj prilagodi, pak, evo ga, ratnik, ne vem, na pamet govorim in tako dalje. Ne? Ja, en rab 14 dni, ne? Se pravi, en bi rabil mogoče pol leta v drugi ligi. Ne? Ja, en verjetno, ok, si se bo prilagodil, ampak je to njegov realen plafon in bo pač igral v drugo slovensko ligo, kar tudi nač ni narobe. Veš, problem sem tem, da pač te fantje grejo pol kar naenkrat iz tega nekega resnega dela v sosesko za 100 evrov na tekmo ali pa 150 evrov na tekmo in pač več ne trenirajo. Ne? Veš, ampak so kvalitetni igralci. Ne? Zdaj, če njim to ne moreš le ponuditi, tam ja, gor pa lahko, a veš. Ja. Ja, pa si, tudi ti si igral ne, v avstrijski nižji ligi. Ne? Ja, ja. In pogoj in zaslužek. Pa, dobro, viš kaj, jaz ti moram reči, da takrat, ko so lih, jaz pa Toni Ustih bila, pa Joviša Kraljevič, to je bila ta neka regionalna liga, mislim, da je bila tretja takrat, pa Polandes. Tu so bili zaslužki ful boljši, kot zdaj. Ful boljši. Jaz sem imel, ne vem, takrat v drugi ligi profi pogodbo na Faktorju, ampak tam si lahko več zaslužil. Ne? Sam, ajš, to grejo, ne vem, jaz sem šel to pred 23, 24, ker sem že videl, da jaz takrat realno sem videl, da pač ne bom igral na nekem višjem nivoju, oziroma jaz sem pač bil all-rounder, faks, malo neka službica, malo vedno tako. Ampak, veš, ti imaš pa tle fante, ki bi jim lahko, ne vem, do 22, 23 leta omogočil, pač neko resno delo, ne?
pa ok, pol če ušti pri 24, 25, rekel, da je to to, super, te zadržimo, ne vem, Grosuplj je to dosti dobro dela z nekimi fanti, igrajo, ok, mogoče ne morejo več igrati na nekem levelu, a te zanima kakšno delo v klubu, pa jih probaš malo zadržati v športu, veš. Ti pa tako večino fantov zgubljaš, ne, pa če on se poslovi in gre v Avstrijo in on mogoče bo super imel karjerico, bo še nekaj tam zaslužil, ampak noben ga stika več ne bo imel s klubom. In pa se mi sprašujemo, zakaj ni ljudi v klubih nogometnih, ne? Zakaj se ti pol dogaja, da aha, kar nekaj ten starš prevzame bife in pol ima on že vpliv na kdo bo predsednik, kdo bo disciplinski komisiji in tako naprej. A veš, in, ampak zdaj spet se bom pa vrnil na tist, kar sem vam govoril, mislim, da še nismo snemali za rokomet, ne? Ker sem v neki sekciji fakultativni, ne? Študijski. E, tam pa brez teh staršev ne gre. Ne? Tam so pa klubi toliko obobožani, da dejansko so tam pa, pa če res volonterje. Jaz pa zdaj tle, ne vem, volonterji obstajajo po moje samo še na, na nivoju reprezentance. Ne? Drugi jaz, ne vem, da obstajajo, mislim, volonterji viš, ki, obstajajo neki, da jih ne bi zdaj žalo, ampak to ni bilo tako kot včasih. Ti si imel vsakmu klubu 3-4 osebe. In svem, v Tolminu imaš 5-6 oseb, ki so pač volonterji, ki so v klubu, ki so tako naprej. Ne? Ampak okay, v teh nižjih ligah itak veliko bolj očitna ta povezava z lokalnim okoljem, da je to res nek ja. Praznik, biti tako, ja. Da v bistvu ohranja tisto srž fuzbala, ki tukaj le. Ja. Volonterje imaš v bistvu, na, da rečemo, vrhunskem nivoju, pa da se pozna tudi, da tudi ne, odziv ljudi je očitan, ACH. Aha. Od bojki. Ne? Ja. Ko vidiš, da ne, tista hala ti voli je nekako zapolnjena, pridejo ljudje, navijajo, ne vem, če je čisto vedno polno, glih, to glih ne, ampak tam bazirajo predvsem na volonterskem delu. No, to je zanimivo. Ne? Kar pomeni, da imamo tudi primer rec, v praksi, ki kaže, da zadeva deluje. Ne? Ja, verjetno. Ja. Sam se veš, no, v nogometu je ogromno zaslužka, pa, pa zakaj ne bi še jaz kaj zaslužil? Vsak hoče imeti svoj kost drugače. in pol vsak agent pa... Ja. Ja, lej, mogoče bi vsaj na, do njega nivoja, tako kot v Premier Ligi, mogli narediti, ne? Kaj moraš nekaj test narediti, čeprav. Ajde. Prej si rekel in glede kadrov, to sem vmes pozaboval in sem se zdaj spomnil, ne, da vsi te, ki jih pač vidijo, da v profesionalnem futbolu za njega ne bo kruha, to poklicno usmerjene, pa recimo tako, kot smo imeli primer Salketa, recimo, ne, ki je sam, zelo takrat to je bilo pod Spinsom, so neko fakulteto ja. V bistvu delali, ki jih zanimajo take stvari, ki imajo kapacitete, recimo ne, en bodoči klubski funkcionar je verjetno tudi Nuka, ne, ki ima tudi izkušnje in ga zanimajo te zadeve, to usmerjene tudi foline. Tam imaš, mislim, da to olimpijski komite dobro vodi čez, kako se reče, druga karijera. Uh-huh. Je pa res, da vsaj kakor sem jaz seznanjen, pa ne me res držati za besedo, da to je večinoma, da tle ni lih prav veliko nogometašov, ki vse te druga karijera, te študije, mislim, da so bili nekaj ali na Danskem, ali ne vem, ki je pač Stef ja, prek Spinsa urejo. Ne vem, zanj sem se malo pogovarjal, pa sem zdaj spet v gibu, ker noben ga ne poznam, mogoče me boste vi razsvetlili, ampak na ministrstvu za šport, na javnem zavodu Tivoli Ljubljana, ali kako se mu reče, jaz ne vem, ne poznam niti enega nekdanjega nogometaša, da dela. Ne? Veš, zdaj, to drugo karijero, jaz mislim, da bi lahko nogometna zveza, sigurno bi to lahko bil projekt nogometne zveze, glede na to, da je pač bom rekel, finančno precej stabilna. Normalno bi pa morala imeti, bom rekel, neko raziskavo, neko študijo bi morala narediti v kakšnem kontekstu. Ne. Evo, jaz sem se pred 15 leti še kot takrat, se pravi, ja, mislim, da 15 nisem bil na Olimpiji, na Interbloku, sem začel takrat kot pionir magisterski študij menedžmenta v športu. Pa ti moram reči, tist prvi letnik, ko sem naredil, je bilo obupno mi, ker sem bil v praksi in sem bla bla poslušal in sem jaz to končal. No, letos me je profesor Čater uhvatil, češ ti nisi končal in tako naprej. In zdaj je to sicer v angleščini, jaz sem par izpitov, sem se odločil, da bom to dokončal. Je čisto druga zgodba. Ne? In, a veš, ti imaš tudi to tist, ko sem prej govoril, da v upravah klubov ni ljudi z nekimi, taj, bom rekel, profesorskimi takimi stvarmi, ki bi lahko mogoče
na menedžmentu za šport imel komod športni direktor kurs, če ga ne delaš na nogometni zvezi. Ne? Ker danes kaj, pa če nekdo se zove kopačke in je juder, se slika, da je športni direktor. Ne? In slika je samo, aha, podpisal bom, pa se sliku, to je to. Ne? Veš, to je malo več. Ne? Ti pripelješ človeka, on se mora tle, ko pripelješ noga človeka, sem mu moraš nuditi vse, support, ne moraš zahteva zdaj, da bom po petih dneh, ne vem, top. Ne? In jaz mislim, da tle nogometna zveza bi lahko naredila en korak naprej pri izobraževanju svojih kadrov. Ja, sej, tukaj je v bistvu Mitja Šivic, bivši trener, pa če je isto v Olimpiji, on je bil v Franciji. Ne? Je rekel, kako tam klubi in zvezo omogočajo tem igralcem, da končujejo fakse, ali pa ne vem, tem, ki vidijo pri mladincih, ej, ne vem, Cank, lej se vse, vse je super fino, sam ti... Da se osebno napadenja pokoja. Ali pa pač, ne vem, pač bine, ne? Se vse je super fino, sam ti profi hokeja naš igral. Ne? In tem fantom pač omogočajo, da pač končajo faks, ne? Ker potem, ki grejo, ne vem, delati oni v, ne vem, so pravniki, so menedžeri, so to, so uno, so tudi v teh firmah, ki so pač, ali se vrnu nazaj v delo matične klube, ali pa delajo v firmah, ki so pač sponzori klubo, zveze, pač karkoli in tudi na pač tak način, pač v bistvu vračajo, ne. Tlepa, pač se mi zdi doskrat pri nas, da je tako, da če... pa nam zdaj rekel, kdo v klubu ne vidi, da bi lahko imel, ne vem, od tega bineta pač neko korist, je tako, lej, sam tako, te pač ne rabimo več, ne. In se mi zdi, da tudi ko fantje grejo nekak, tudi iz pač mladincov ven, ne, da se kar nekak zgubi ta neka ves, ampak v končni fazi imaš pač, bom rekel, ogromno nekih fantov, ki bi lahko pomagali, ne, ali v klubu, ali v zvezi, ali v firmah, ali na ministrstvih, ali pač ne vem kje, ne. Meni zdaj le halogenka, neonka, tako rab, da se zakor mi je svetila. Ne. V bistvu to imamo nekak, ne. Samo imamo obrnen na glavo. Ne. Pa še to sem v trenerskih vodah, ne, ko imamo v bistvu vse diplomante, difa se forsira, da brez praktičnega znanja se jih poriva naprej. Ne. To je, kad, mislim, pač, taka je splošna naša bolezen, da čeprav, nečesa se lotimo, ne. Ja. In potem naredimo to tako, da zgledano zven, da obklukamo vse ali ne zahtev, ne, od tujih financerjev ali karkoli, od kjerkoli se sredstva črpajo, pač po liniji najmanjšega odpora. Ne. Ne, si mi, a viš, če se specializiramo, te bivši nogometaši so pač, bom rekel, usmerjeni v trenerske izobraževanja na nogometni zvezi. Ne. Zdaj mislim, da so letošnjega leta malo spremenili, ker so se tudi tam kadri in bo bilo posebej izobraževanje za trenerje, ki se odločajo, bojo delali z mladimi ali s seniorskimi ekipami. Ne. Ampak to mi zdaj govorimo pač izključno o temu, da boš končal trenersko šolo. Ne. In pač se veš, kot trener boš verjetno samo trener, ne, seveda obstaja pomočnik trenerja, analitik, kondicijski in tako naprej, veliko imaš teh, bom rekel, podsektorjev nekih, ampak da bi to šlo v neko, ne vem, širino, ne, je pa že težje, ne, je pa že težje in to bi pač morali, po moje, biti res malo večja povezava, ne samo trenerske organizacije ali pa izobraževanja znotraj nogometne zveze, ampak mogoče nekega podsektorja na nogometni zvezi, ki bi bil povezan lahko z bodi si ekonomsko fakulteto, včasih je bila ta trenerska povezana z DIF-om, to so zdaj prekinali, je pa res, da te, veš, mi v Sloveniji imamo res eno tako specifično delitev v nogometu. Ne? Se pravi, ali si A, nekdo, ki je igral na najvišjem nivoju, govorim za Slovenijo, ne, in si nogometaš, ali si B, nekdo, ki ni sploh igral, ali pa zelo malo igral, pa je DIF-ovc, in se ga pač tako, v bistvu že skoraj da očrni, da je DIF-ovc, pa in se to zelo, a kaj bojo ti difovci, oni ne znajo. Aha, ali pa pomaš pa difovce, ki se užalijo, pa rečejo, ja, kaj bo pa ta, on je bil dober nogometaž, zdaj pa ne zna nič. Ne? Jaz mislim, da kombinacija teh dvojih, ne, nekdo, ki je bil nogometaž, ne, na najvišjem nivoju, ne, on ima vse predispozicije, da bi bil lahko zelo dober trener, ali pa nek zelo dober funkcionar, ukolikor sprejme to, da se mora izobraževati. A veš, koliko to sprejme, ne? Če misliš, da si predriblil nekoga pred 15 leti ali pa pred 5 in da ti bo to pomagal, kako se boš ti kot trener ali pa funkcionar odločil, ali pa da boš rekel, ja, jaz sem delal pod Mourinho eno leto ali pod, ne vem, pod kjerimkoli trenerjem, a veš, prvo se ne zavedaš, da ti so bile njegove odločitve pod
takratnimi raznimi dejavniki in da to nima nobene veze s tabo. Ne? In se jaz pravim, jaz, meni včasih kar žal kakšnih teh, ker si jih prehiter vrže v vodo, ne pove se jim, da ej, posluši, eno je bilo igranje, super si igral, ampak zdaj se odločaš, ne? Zdaj so neke druge stvari, zdaj moraš narediti neko izobraževanje, pa ga spred, pa se kontinuirano izobraževati. Ne? Ali pa da na drugi strani malo črniš difovce, ne? Pa ne glede to, so te fanti igrali na kakšen koli nivoju ali ne. To so fanti, ki so izobraženi, ki pač sigurno lahko nekaj pridodajo temu športu in mislim, da ni fair, da se jih daje kompletno v kot. Ne? Tako da pred časom je bilo tako, da so bili difovci zelo popularni. Zdaj se je obrnili, da so difovci nepopularni, pa so hoteli bivši nogometaši. Obstaja pa tudi tretja sekcija. Ovi, ko smo nekaj igrali, pa nismo bili vrhunski nogometaši, ampak vemo, kakšne so situacije v slačilanci in tako naprej, kako se obnašati. Te so pa najmanj zaželeni. Teh nihče noče. Te pa samo tmin pošlo. Teh samo tmin pošlo. Ne, ampak ja, pa še veš, to, ki si prej govoril, ne, da manjka pisarnah, da manjka v pisarnah ljudje, ki so, ki pač imajo fakse in to. Ne. In tukaj se mi zdi, da so to fantje, ki so pač šli čez pač mladinski nogomet, pač niso uspeli, imajo ta feeling pač garderobe in pač vsega tega ima pa tudi pač, bom rekel, neko širino, ki mu je fakt znal, ne? Ta kombinacija bi morala biti, ne? Se veš, splošna neka izobrazba je danes minimum, no? Mislim, se imaš ti tudi izjeme, da se razumemo, ne? Zdaj ne bom rekel, da ima Uli Henes, lih magisteri končan, ne? Ampak... ja, ampak so pa zadi, pač v zadju, ima pač ljudi, ne? Ampak tist, ki si prej omenil, je pa, se pravi, ko se končajo ti neki mladinski staži in ti otroci grejo, ne? A veš, mi imamo mogoče eno samo srečo, da smo, da smo zelo majhni. V Angliji je to ogromen problem, fantov, ki so razpuščeni iz akademij, prehaja do ogromnega števila samomorov, prehaja do števila psiholoških težav, teh otrok, teh mladostnikov. Se pravim, jaz zdaj lih delam neko raziskavo na temo fluktuacije mladih nogometašov v Ljubljani in v okolici. Veš kaj, ti otroci so, otroci ali pa te mladostniki so izpostavljeni uspehu oziroma neuspehu, ki je pa, veš, zelo subjektivan in gre od posameznika do posameznika. Ne? In zdaj, če ti otroka vzgajaš že v tem filmu, da super, danes smo gledali Slovenijo, ne? Ampak to, da bo nekdo igral za Slovenijo, ni samo umevno, ne? Da ne govorimo o tem, ko gledamo Ligo prvakov, ne? Pa gledamo Manchester City pa Bayern. Ne? Mislim, da starši, predvsem, jaz sem starš, predvsem starši, igrajo ključno vlogo pri temu. Potem so seveda trenerji pa klubi, ampak tudi mislim, da ne vem, kako bi vam to rekel, ne samo agenti, ampak bom rekel nekaj mogoče tretje osebe, pa ni nujno, da so tretji faktor, ali so to tekmovalni oddelki, a veš, preveč je tega na tem nivoju, da se vse pelje samo v uspeh, se pravi, če boš to delo, boš ti bil, ne vem, v ligi prvakov, ne, a veš, nogomet nisam liga prvakov, veš, jaz bi rad sam povedal, da neuspeh je tudi pomemben v življenju, ne, ker neuspeh te pelje do tega, da ti spremaš neke napake, da se naučiš iz njih, da jih implementiraš in da pač ti tudi zrasteš kot oseba. Ne. Zdaj nekdo, ki nonstop, ne vem, jaz gledam na bom rekel, moj najstarejši otrok je star 11 let, voz se sam dol na Interblok, pa gre malo gledati te starše. Ne. Jaz včasih se grizem za jezik, da bi jim rekel, čakajte malo, te fanti bo čez 3 leta zrastel. Oni bodo verjetno še kaj drugega v življenju spoznali. In zdaj, če ga boš ti prvič, ko ne bo igral pelu na Olimpijo, ali pa ne vem, v Šmartno, pa pol drugič, ko ne bo igral, ga boš v Šmartnega pelu v Dol, ali pa ne vem kar kol, ta otrok v življenju, ko bo prišel v stresno situacijo, se ne bo znal odreagirati. A veš, in to se dogaja, in to se dogaja recimo pri nas v teh mlajših selekcijah, ogromno število prestopov je, ogromno število. Se prej si rekel, ne, 200 mislim, to, že samo med mislim, letos, do 12 leta nekaj tazga. To je bilo ogromno, v tem znotraj. Zdaj ima zelo blano. Ja. Zdaj si pa predstavljajo tiste akademije, kjer so pa pogoji fascinanti, ja. Kjer so to, govorimo o pogojih, kjer te fantje živijo tam, imajo plačano hrano, imajo dodatke, trenirajo profesionalno tap šola in vse. Potem je 20. maj in ti reče s 36. you are free, you are released, ne.
Kašnete naduvane. Mislim, to je... Ne. Ja, sploh ja. Po moje, če si mogoče, če še padeš v neko pač generacijo, ki pač izstopa in ne vem, pogledat, ne vem, muže igra, bom rekel, drugo ligo, dva sta na pragu Premier Liga, ne, ti pa... Pač, ti si rekel, pa relis, ne? Ja, pač ti si bil pa z njimi, bom rekel, je gal, ali pa mogoče je pač čist malo slabši, ne? Pa si pač prost, ne? Zato govorimo o dveh čist različnih galaksijah, ne? Tam je v bistvu vsak klub v Premier Ligi Championshipu ima na nekem nivoju akademijo, pač imaš v neki, so top of the tops. Ampak tudi taki bo relis v enem klubu, ne vem, srednjega ranga, bo še vedno imel šanso, da ga vsaj na probo pokliče nekdo iz malo nižjega, recimo. Ja, ali pa tudi ne. To mislim, angleške probleme pri angleških zdaj niti ni več tako, ne? Ampak dolg časa je bilo pa tako, da je bil pri njih ta vse na polno, vse ugležen, vse na življenje in smrt. Ti se borba, ja. In niso ustvarjali igralcev, ki so znali igrati žogo. Ne? Se so to malo spremenili, ampak te pogoji v njihovih šolah so tako, ne. Recimo, La Masia je imela izredno prednost glih zaradi tega, ker je na drugačen način to počela. Zdaj so oni to zgubili, zdaj so se drugi že to naučili početi in La Masia še ni več niti približen to, kar je bila 15 let nazaj. Ne? Ampak zdaj... so tudi te tuje akademije imajo velike probleme. Ne? Ja, jaz bom zdaj rekel, da smo mi, Slovenija, ratali neke vrste La Masia za hrvaške igravce. Ne? A veš, mislim, res, igravci, ki so izpuščeni ali pa razpuščeni iz Dinama, pa govorimo res v vrhunskem klubu, in zdaj posledično iz Osijeka, etc., ne, prihajajo k nam in si v bistvu rešujejo karijere. Ne. Medtem naši, ne, ki so pa razpuščeni, ne, pa ne vidim, da si kdo kje rešuje karijere. Ne. So, grejo pa na materski nivo. Ni v bistvu liga, ne. Pa ostane samo še peta liga v Avstriji ali pa ne. Verjetno, ne. Verjetno, ali pa četrta. Verjetno, da res. Se, ne vem, glih, se je parkrat smo imeli debato sploh, ki je Olimpija si te igralce sposojala. Ne. Ja, na pač kratki rok, ok, si prvak, si recimo, ne? Ja. Ampak kaj imaš ti od tega, da ti Dinamo ali pa ne vem, neki igralci razvijaš? Ne, jaz govorim spet, če bi ti v nekih mejah normalne, neke druge, ne? Se praviš, mi se moramo zdaj vedno vprašati, kaj je končni cilj pa kakšna je naša strategija. Zdaj, če bi to bil cilj za to, da bomo mi v Ligi prvakov, se mi prvi podpišemo zdaj, ja, prav super Lasickas in še enega na Brpelte, ne? Pa bomo igrali Ligo prvakov, ok, who cares, ne? Sam, če bo to bilo zdaj isto, kot bi bilo mogoče v treh zaporednih sezonah z še s tremi ratniki, mogoče nižjega nivoja, ki bo rato ratnik čez eno leto, pa bi pa to bilo mogoče malo drugačno. Jaz se spomnim une naše generacije Zajca, Šporarja in vseh tega, veš, to so vsi fantje, ki so, ok, bili posledica enega organiziranega kluba Interbloka, posledica enega zelo dobrega skautinga in pač črpanja igralcev iz vse posod, in je pač potem z tistim nekim, bom rekel, razpadom Interbloka in potem na koncu koncu tudi mojim prihodom tja so te igralci pol počas prihajali in so oni se razvili, dobili priložnost, imeli so tudi take trenerje, da so dobili in posledično pol jih je, mi smo upali, da bomo mi bili te, ki jih bomo prodali, ampak treli tako, se jih je Ranko Stojič prodal, ampak ok, Olimpija vsaj nekaj imela od tega, ne, veš, in če to ni know-how, pol jaz ne vem, kaj je, ne, sam mi imamo zdaj en drug problem, mi nijamo enega tazga kluba, ki bi prvo to delo za Olimpijo. Se pravi, mi nijamo enega Interbloka, ki bo to delo 3-4 sezone, pa bo pol to Olimpija vzela. Se pravi, mi imamo zdaj edino opcijo, da to Olimpija dela. Veš, da to Olimpija dela. Ja, sam sen spet rabeš nek klub, ne, da boš ti 16-17 letnika lahko poslal, da bo igral prvo ligo. Ja. Ja, ali pa pač drugo ligo. Dejmo, mislim, jaz verjamem v to, da lahko te fantje igrajo v drugi ligi. Ampak to zdaj mi govorimo o fantih, ki jih boš dal na, ne vem, posvoj, ali pa naj se registrejo v drugi ligi. Pa upam, da ne bo kakšen poslušalc zdaj iz Fužinare ali pa iz Kirkol, ne. Ja, pa če oni morajo iti tja, pa se boriti za obstank, pa biti 9., 10., pa izplavati ven. A veš, najlažje jih je dati v Aluminij, pa bojo tam, pa ne vem. Pa se svalka po klopci vule. A veš, oni morajo pač iti igrati, ne. Mislim, idealno bi bilo imeti ljubljanski klub v drugi ligi, ali je to Ilirija, ali je to Svoboda, ali je to Slovanska, je v bistvu čisto vsem, ne. Ampak v bistvu, ki nima absolutno nobenih ambicij po prvi ligi, zdaj te našteti klubi nažalost nimajo nobenih, mislim, če se vzamemo Ilirijo, niti ambicij po drugi ligi, ampak tle bi pol ti recimo lahko, da si neka zlata sredina druge lige in da imaš bolj ali manj 20 let staro ekipo, ki pač, če si dost dobro greš naprej v Olimpijo, če nisi,
ali ostaneš tle, ali greš kam drugam. Pa znotraj te ljubljanske piramide je že dosti klubov, ki bi te... Ja, ja ne, ampak tega ni, ne, tako je včas bilo, ne, tega ni več. Tako je včas bilo, je pa tudi res, da je Olimpija imela neko, ne bom rekel veljavo, ampak je pač samo umevno bilo, da bojo najboljši igralci hodili tja. Mi pa pogledamo zdaj včerajšnjo tekmo San Marinom, zadnja linija, Bjol, Brekalo in potem še Drkošič, vsi trije so igrali za neka bravo. Ja, sem nobenega od teh, mislim, da bravo ni ustvaril. Ne. Ne, Brekalo je od malih nog. Brekalo, ja. Ja, ampak niti ni to pomembno. Viole Velenča. Dajmo zdaj povedati, kdaj je bila... Oni so takrat Viola Olimpija, ga je hotla pripelati. Koga? Viol je bil v 19, prišel v Velenje in tako naprej, veš? Ja, on je bil v Velenju, pa ga je Olimpija hotla pripelati, ampak ja. Je bil nek problem, ali ne vem, ali s cashom, ali s tem, da ne bi igral in potem je šel v Bravo, ne? Ja, ampak hočem ti reči, da... Iz Bravo je pol kam, nazaj v Velenje, ja. Tako, ja, ampak hočem ti reči, da vsem, a veš, neki so neko zgodbo so naredili v Bravo, ne? Zdaj, ko gledaš, kdo bo naš, kdo je, ne vem, od Olimpije zadnji, ki je igral štoparja tam. Malo mi pomagite, no, ker jaz nisem zdaj to šel, ampak kaj bil... A ja, dobro reprezentanci. Ja. Cesar. Recimo. Ja. Ilke tudi, ne. Ja, tudi Ilke, ne. Ja, sem Ilke i tako ista generacija. Pa smo že skoraj prknal. A veš, ampak mi to govorimo, a ja, mi gremo zdaj nazaj, ne. Zdaj smo do 2023, ne. Pa 2010, se pravi. A veš, hočem ti reči, da boljši te igralce pobirajo drugi klube, ne. Zdaj, a si ti predstavljaš, ja, da bi... Ja, ti moš ustvariti pogoje, da bojo hotli hteb, ne. To je itak predpogoj, ne. Da bi slučajno Slovan ali pa Svoboda prišla še drugo ligo in da imaš Ilirijo drugo ligo, Slovan Svobodo drugo ligo, pa potem Bravo prvo ligo. Te tri klubi, če bi bili mal, bom rekel, Bravo ima super nek svoj, neko svoje potem, recimo Slovan pa Svoboda, ne, če bi prišla v drugo ligo. Ti imaš z mladinci Olimpije, bi bil 14. 14, ki bi ti fante dajo tja igrati. Ja, ampak ne bi bil pa 15, ne? Ne? Ne, hočem ti... In mogoče bi potem dva igralca za prvo ligo iz tega dubu, ne? Ja, ja, ampak... O tem jaz govorim, ne? Ja, zdaj... Ker kaj, kaj Sloboda nima nobenih ambicij. Razumeš, ko bo Hajro šel, ga bo zamenil nek drug šerif, a veš... Ja, se to Olimpija na tak potencijal. Ma si, ne tako je. Bo, ne? Ne. Tam Barjanc ni več aktualen. Ne, ampak vse ja, v končni fazi za to Olimpija deluje na zelo podoben način. Na zelo podoben način. Ja, ja. Jaz pač mislim, da, dan, ne. Mislim, da rešito, kle... Evo, če jaz se pravim, tep sem rekel, ne, pač kaj je teza moje magisterske nekaj upovezan z... Aj, vprašanje za vas, ne, lahko Olimpija hkrati uspešna, pa self-sustainable club. Financially self-sustainable club. Ko sem z velik dela? Je, ne, samo, a viš, z veliko odrekanja. Absolutno. Ampak tako, ampak odrekanja tazga, da se moraš vprašati, kdo je pripravljen na to odrekanje, ne? A viš, govorim o temu, da pač nisi samo ti kot navijač, se ne vpraša. Vpraša se verjetno nekoga, ki vod to mesto, vpraša se nekoga, ki vod nogometno zvezo. A viš, a ti hočeš zdaj Olimpijo, ki bo imela, ne vem, zdaj v idealnem svetu, ne, jaz sem vedno primerjavo delo z Avstrijo Dunaj, ko smo mi bili 2012. Ne, takrat Avstrijo Dunaj 2012 izbacila Zagreb in je šla v Ligo prvako. Ne. Eno leto predtem so imeli lasnika, ki je bil sam, ne, ki je pač obljubil premije, dal podpisu, pa ko je bilo treba dati, rekel, da ne da, ne, recimo. Ne. Mi se v tem krogu vrtimo že desetletja. Ne. Ja, spravo, zdaj je Delius, predtem Mandrič, predtem Rastuder, predtem Šolmajer in tako naprej. Se pravi, mi imamo vedno one man band. Ne. Zdaj, v idealnem svetu, ne, v idealnem svetu bi to bila neka uprava ljudi, ki ima poslovnega direktorja, ki ima športnega direktorja na mandatih, na ciljih, na strategijah in tako naprej. Ne. Ampak, a veš, kaj pa, če ti to, ta idealni svet res preslikaš in ti uspe, in so pol te mandati neuspešni. In so neuspešni, neuspešni in neuspešni. In potem pač pride do nezadovoljstva in pride cank in reče, ok, jaz imam pa zdaj svoj denar, jaz narabam teh ljudi, jaz pridem zdaj sam in je pa spet uspešen. A viš, kje je ta meja med tem, da si ti finančno neodvisen, pa da si ti uspešen tako, da zadovoljuješ kriterije tvojih konzumerjev, ne, se pravi? Ti tak začaran krog, ki ne veš, na kjeri točki, na kjeri postavi je smiselno vstopati, ne? Ja, ja, ja. Ja. Če, tako, ja če, na začetku ne smeš, ne? Na začetku ne, je najtežji. Ne, ampak kaj je ta začetek, ne? A je to, da ima klub neko vizijo petletno in se drži in predstavi javnost in javnost reču, pizdelej, te pa resno delajo. A je to, ne vem, občina, ki postavi pač piramido, reče, lej, zdaj gremo pa mimo vseh kriterijev, Olimpija je nad to piramido, vi ostali delate zanjo. Če bo kdo toliko uspešen, da iz nje izstopi svaka čast, super.
jaz mislim, da to, kar si zdaj rekel, ne vem, zdaj govoriš o občini ali pa karkoli, ampak jaz mislim, da ti prvo moraš pokazati neke kvalitete, pa znanja nekega, pa usmeritev, pa da ti, da nekdo reče, ok, veš, kako smo se prej pogovarjali o navijačih, ne? Ti daš lahko zdaj 500 000 na leto v navijače, govorim v gledalce, ti boš šele čez 4 leta neke sadove mogoče obiral, ne? Če boš bil dosleden, če boš pripravljen na fejle, če boš pripravljen na to, da si investiral, pa bo prišlo 300 dodatnih ali pa minus 20, ne? In isto je tako, jaz mislim, da tle ti moraš dejansko graditi neko zaupanje, prvo, kaj zdaj recimo mot navadnega navijača v Olimpiji? Ja, pač verjetno to, da nima pojma, kdo mu vod klub, tako, ne? Da ne veš spoh. Kaj se dogaja, kaj ne, dela? Pa znovno vprašanje, zakaj si prišel sem, ne? Ja, ok, ampak zdaj, recimo, ampak, veš, jaz bom zdaj rekel, ko si prvi, ne? Se veš, ja, super je, prvi smo, ne? A če bi bili četrti, bi verjetno se zdaj vsi sprašovali, kdo je ta tip, zakaj je ta tip in tako naprej. Na, veš, ko so tebe osnove jasne, si ti si boš pol itak. Za vsakega izmed nas nekdo, ki ti pozna vse tvoje osnove, ti bo pol vedno najdel neko slabo točko. Ne? A veš, to niti ni pomembno, ne more biti perfekcija. Jaz niti ne govorim, da mora biti neka perfekcija, ampak ti bi moral vedeti, aha, ok, direktor je ta in ta, zaradi tega in tega, to je že naredil, tam je že bil, to bo naredil. Ne vem. Mislim, ali to... pa freshman, ima ful velik potencial, da mu to naresta, veš. V bistvu to prvo mesto je sam dokler ni tukaj, ja, nekak megla. Zadnji. Ne, pa pač megla za vse, kar se zadnji dogaja. Pač, ker je Olimpija prva, ker je Olimpija tok prva, ker s tako prednostjo, ker pač rjera vsak teden, ne, za svojo izjavo, se vsi zdaj ukvarjajo, ja veš, prve 4 mesece so ukvarjali, kakšen genij je on, da mu Olimpija 15 pik prednosti, ne, zdaj od, bom rekel, januarja naprej se pa vsi z njegovimi izjavami ukvarjajo, ne. Veš, zadi, ne, pač v zadnji pa noben nima pojma, pač kaj se dogaja. No, si pravim, to je mogoče to. Nek osnovni dakle, nek problem, ampak tak osnovno vprašanje vsazga, ker razen res fanatikov, ki imajo radi to Olimpijo in pač te najbolj zvesti navijači, ki hodijo, pač ok, veš, da je tam nekdo, ki je mogoče ti ne dišim, pa greš zaradi Olimpije, ampak nek navaden ljubljančan, bo rekel, kva se tam dogaja, zakaj bi jaz tja šel? Viš, ti moraš mislim, to, ti a bi šel delati v tako firmo, ne? Mislim, a viš, jaz vedno rečem, jaz sem že bil tam in sem tudi šel, pa ne bom rekel z namenom, da se kdaj vrnem, ampak ja, verjetno bi še kdaj rad delal tam, če bi zadeve bile take, kot si zdaj predstavljam, da bi morale biti, ne? Ampak marsikomu sem pa tudi kdaj rekel, ej, mislim, da ni pravi trenutek, da ti greš tja, pa ljudje so šli tja, ker niso bili tam in mislijo, da lahko nekaj spremenijo. A veš, ti pa ne moraš spremeniti. Ne, se jaz sem bolj mislil, če bi imel neko firmo na trgu, ne? Ja. Pa ti ponujajo vse blazne stvari, ne? Pizda ne bi šel, ne? A veš, ker... Ja, vem, ker, no. Ja, pač, ker se vprašaš, kako boš svoje ime lahko upletil v ja. Nekaj, kar ne veš, kaj je v zadju, ne? A veš, tudi jaz govorim, če... kaj smo se pregovali za Heineken, recimo, ne? Ja. Marsikdo, ki bi vedel, ok, v ozadju je zdrava zgodba, poznaš akterje, poznaš, zakaj so tle, ok, da gremo, ne? Ampak si, a veš, za koga smo pa mi poznali v zadnjih 5, zakaj so tam? Če tako gledaš, ne? A si za koga vedel? Ja, nisi, ne? A veš, in to je pač problem tega, ker si pač odvisen od tega, kako se bo kdo zbudil, ne? Sam mi zdaj ne vemo niti delil, kje spi, ne? Kako se bo zbudil, ne? In a je on ta, ki se zbuja, ali je ta drug, ki se zbuja? Ampak dokaj smo prvi, ne? Smo mi pač veseli, samo da nas pigac nema, jer traja, ne? On, ne? To, da mi njega. Tukaj je komponent, ki gled, ali niso na nivoju, ali bi mogli biti vsaj na približnem nivoju, od tega, da ne. Kakšna je vloga kle občine, ki bi mogla biti pač, po mojem mnenju, bi kot lastnik infrastrukture, bi mogla biti solastnik kluba, da pač tudi, če se gremo vedno znova to zgodbo z nekim sugar daddyjem, da ni on pač edini, ki je odločen. Ne, kaj pa če to propade, pa se za, a veš, to je problem, ne? Ja. Predvsem si gre v to, ko je treba nek denar dati, pa ja. Bo občina to dala denar. Osmo, taki pride zraven, da denar mora imeti še garancija zraven, da ne bo pač ja, propadil. Ja, sam pa pride, veš, doše, ne? Pa pride pa še KK, pa RK, pa OK, pa HK, pa še oni rečejo, da bi oni tudi to radili. Veš, mi imamo ful velik športov in jaz mislim, da... Vada, mi vsi, kot smo nogometno, zvedo, najbolj privrženci bi najreš radi, da ima nogomet največ, ne? Ampak realno imamo mi ogromno športa v Ljubljani, ki pač si zaslužimo neko pozornost. Ne? A veš? Sem spet, imaš pa v bistvu zakonodajno vse ostalo, ki ne razloči med šolskim športnim dnevom, amaterskim športom, rekreacijo pa profesionalnim športom. Ne?
Niti enemu ne da možnosti, evo, zdaj, pa, zdaj imaš pa vse, kar rabaš, da se normalno razvija ta šport, da pač pritegne čim več obiskovalcev. Toliko enih komponent zraven, da po mojem, če bi po alinejah šli pol do medijev, ki ne znajo vprašati ali pa ne upajo vprašati, ključnih vprašanj pač ključnim ljudem ne zastavljajo. Ne? Ki spet nivo ta. Toliko enih komponent, ki bi vse mogli približen v isto smer pač veslati, da bi lahko rekel, evo, tole pa celovita zadeva. Ja, v bistvu v takem sistemu in takih pogojih, kot se delajo, v bistvu trenutni način, edini način. Ne? Ja, da pride nekdo, ki ima zelo velik denarja in pač neki počne tle za svoj gušt, pa za verjetno nek potencialen, ne vem, ali je to renome, ali je to nek zaslužek, ali, ja, nek biznis. Ja. Mislim, neki interesi so vedno v zadju, ampak tam, viš, koliko si rekel, težko je biti v nogometu likviden, ne? Sploh v prvi slovenski ligi, ne? Tudi sicer, ne? Premier ligi, razen pač Glazerjev je... Ja, ampak tam ne, pač ne zamuja plače. Ne? Viš, ne, tam tudi, če zamuja, ne, dobi v Realu dvakrat na leto, ne? Sam pač mu ni nič hudega, ko je dobi dvakrat na leto. Ne? Viš, tle pa, če bi ti moral komu daje dvakrat na leto. No, viš, to je ena zelo dobra stvar, da vam povem. Pač, v Tolminu so igralci plačani dvakrat na leto, se pravi, jaz kot trener. Znači, apsolutno nimam nikoli štrajka, da je igralc ni plačan ali pa karkoli. Tako, to, viš, to je že klub, ki deluje na angleški način. Tako da, za trenerja idealno okolje, če kdo posluša, pa če bo kdaj šutja. Ampak ne, a veš... Jaz pa zapitmo zraven. Ne, hočem ti reči, da ta likvidnost je ključen problem tukaj na tem nivoju. A veš, ker te fanti je, mislim, zdaj, kakorkoli rečeš, za kognarja igrajo, to je nek denar, ki, če ga ne dobiš en mesec, dva meseca, zna bi že problem. Ne? Ja, seveda, ker to so normalni ljudje z nekimi relativno normalnimi plačami. No, so mačkem više od, recimo, tako? Človeka na cesti, tako? Če lahko tako rečemo, ampak ja. Vse, ne? To niso milijonarji. Ja, tako je, niso milijonarji, da lahko reče, jaz pa zdaj bom to nekaj časa, tako da... Lej, mogoče se veš... No, ko smo glih pri milijonarjih, ne, ti si... analiziral tekme za Brentford, da je že več let, ne? Ja, oziroma, ja. Ampak ste si se pa, prej si nas šokiral s tem, ne. Da ne boš več to počel, ne? Ja, škelih par dni nazaj sem malo obvestil tega našega, da se, kako se temu reče, step off, se ne vem niti kaj sem rekel, da pač imam neke druge stvari v življenju. Škaj, od leta 2013, kar sem šel z Olimpije, sem jaz šel v ta nek sektor, prvo performance analiz, posledično pol tega, bom rekel, scoutinga, video scoutinga, več ali manj sem delal to za Brentford. Predvsem zadnjih par let je bilo na podlagi iskanja igralcev. Pač je bilo zanimivo delo. Oni so rekli, ta igralca ne zanima, da ga ti analiziraj, ali kako, ti že najdu igralca? Ne, to je bilo tako, precej se je razlikovalo skozi obdobje. Ne? V prvi fazi se je to šlo tako, da sem jaz pokrival avstrijsko prvo ligo pa Švico prvo ligo. Ne? Aha, če je zanimivo tako, za Brentford. Tako, jaz sem gledal ogromno teh tekem in pol iz tega se je izhalo, da so imeli tudi eno podjetje, ker sem jaz pač na eni strani delal performance analize ekip. S časoma se je to razvil v data, podatkovne analize, kjer je bilo čim več nekih podatkov se je pobiral. Potem si imel pa tudi neko vlogo, kjer si dejansko individualno gledal igralce. Spomnim se v prvi fazi, da je bilo to tako, da sem pač tudi jaz dajal neke predloge. Spomnim se, da sem, imam še mail doma shranjen, ko sem Šeška, še, ko je postane 15, rekel, da ta bi pa mogoče lahko bil. Ampak Brentford recimo v tistem času ni imel akademije, so jo ukinali, zdaj so jo morali zaradi Premier lige znova uvesti. Točno, ja. Tako je, oni so jo zdaj znova morali oni uvesti. Oni pa med Ilan so imeli ta sistem, ne? Tako je, oni so pač še ta, bom rekel, pokojni Robert Rovan, ki je bil tehnični direktor, ki je mene tudi takrat v bistvu najel, je pred parimi leti umrl zaradi srčnega infarkta. On se je odločil, da dejansko Arsenal in ostali klubi imajo dejansko tako premoč na trgu, da ti imaš akademijo in v stotih letih si proizvedel dva igralca za prvo ekipo.
In je pač to ukinil in je bila to revolucionarna stvar, tam so jih dosti popluvali, ampak on je v času svojega delovanja, mislim, da je skoraj 15 igralcev skozi neko B ekipo, ki so jo formirali in imali mlade talente, pač so skoraj 15 igralcev debitirali za prvi tim. Tako da sem tle neki Slovencev, ne bom rekel, priporočil, ja, priporočil neki Slovencev, so tudi oni mene, da poglej, kaj misliš o tem in tako naprej. Potem pa večinoma je bilo tako, da jaz sem pogledal lani sem jih vsako leto pogledal okrog več kot 350 tekem in sem pa tja tudi kdaj dobiš kakšno tekmo, ne vem, to nam nikoli pozabil, Poljska, tretja liga, levi bek, 16 let star, Peru, prva liga, 16 let napadalca, veš, to so stvari in kako zdaj polko pogledaš, ne, jaz pol pogledam te podatke, ta fant je mogoče zdaj 20 tekem zapored igral, ne, in to nekje pride ven, ne. In meni je bilo, ok, to delo zelo zanimivo, pač se veš, malo se počutaš tudi drugačne, kaj delaš za tujce, to je drugačen nivo komunikacije, ampak tako moram reči, da odkar so prišli v Premier Ligo, je to, ta posel postal monoton men preveč. V Championshipu smo, pa dokler je bila še B ekipa, ne, si lahko gledal igralce iz celega sveta, si lahko predlagal in pol ti je bilo tudi taj ok, ker so tega igralca podpisali, za B ekipo, za A ekipo. Z Brexitom se se njim pač vrata malo zaprla, hkrati pa s prihodom v Premiership se jim je pa finančno tako odprlo, da ti lahko skautiraš, kar češ, pa pa pač oni kar enkrat napovejo, da so kupili nekoga za 25 milijonov evrov. In jaz pač sem v eni dani fazi zdaj, kjer dejansko sem imel preveč nekih stvari, tri otroci in sem se malo odločil, da bom si vzel pauzo od vsega. Sicer so bili zelo prijetni, da imam vrata vedno odprta, ampak moram reči, da 10 let na tem področju mi je tako dal neko novo izkušnjo, neko kvaliteto, ki jo mogoče posedujem, ampak da bi bil pa izključno samo še scout pa analitik, ne vem, če se bom videl temu. No, preveč je to enega viš časa, ne vem, jaz imam v soboto svojo tekmo, kjerkoli sem trener, v nedeljo zjutraj vstanem, gledam svojo tekmo, odprej pa še dve, tri druge in da sko, viš... Overload. No, res, bravo, zelo dobra beseda in ne vem, če to rabim. No. Tako da, lej, gremo, ampak se, tako sem že prej rekel, že kar vidim, da to poletje, viš, vedno ko rečeš, da nekaj boš, ne, evo, me je že can klicov, zdaj, če bomo analizirali tem. No, čakaj, enka enotnost. Ja, ja. Po ekipe imamo že, ne. Ja, ja. Ampak evo, še z zadnjo analizo, te bomo mučili popa konc tega mučenja in tega overloada, če nam lahko malo... Sam eno ti uskočim. Ko smo govorili pač o mladih kadrih, ne. Na srečo imamo okrog kluba, ok, pa ne toliko več blizu kluba, ne, take norce, kot je kakšen to digantar, ne, ki pošle otroke se izobraževati za funkcionarje v inozemstvu, ne. Zdaj ne, bo mogel še kakšenega sina narediti, da pol za pol, še kakšenega kadrovske strukture, ampak to je recimo ena taka svetla izjema. Ne. Ja, vidiš, treba v otroke delati. Ja, to pa. To se pa vedno trudimo, ne? Včasih bolj uspešno, včasih manj, ampak Olimpija in njena taktika in kako ti vidiš, recimo, zelo specifičen fuzbal igra Olimpija, ne, mi smo že malo govorili o tem enkrat, pač ta španski slog, recimo ta krojfizem iz Lamasije, kako ti vidiš, kot res strokovnjak na tem področju, kako to oni igrajo in zakaj tako igrajo. Zdaj se bom potrudil, da ne bom pristranski. Ne, kot... kaj, prvo, jaz vedno vsakič, ko me kdo tudi, bom rekel, neki kolegi mali stojine, ko se pogovarjamo o tem, pa vedno rečem, da je timing prihoda Rijere, ki je prišel v Ljubljano, bil zelo, zelo tak specifičen, marsikdo ga ne bi preživel. Njemu se je poklopilo, da dejansko celoten pressing takrat javnosti, navijaške strukture in tako naprej je bil na vodstvu kluba in dejansko igralci so bili in on čist puščeni na miru, ne? In to je skoraj da nek Mourinhov pristop že takrat bil, ne da bi ga on spoh zaslutil, ne? In potem se je začela tista neka faza zmagovalnih tekem, kar je nas vse, v bistvu, bom rekel, precej razveselil. Je pa šokiral na začetku. Mislim,
nekak vsak, pričakovanja so bila verjetno drugačna, da je to, da je bil on, bom rekel, novinc v tem poslu, da je pršel na taka vrata, da niti ne vemo, kako je pršel, prosinički je bil pač naš nek, bom rekel, igralski idol in potem tudi, ko je pršel za trenerja, je bilo tudi par tekem, do zanimivih, a ne? Smo imeli lepo ekipo. Mene kar je zmotilo v tistem obdobju, da so eni novinari že po 6-7 tekmah kariero označevali za bodočega selektorja, da bi lahko bil selektor in tako naprej. In to ti dosti pove o nivoju. Ne? Zakaj meni všeč ta njegova igra? Predvsem zaradi tega, ker zdaj on mi deluje malo tako, pa ne v negativno, ampak tak kockar, rad igra, rad tvega in njegove in igravci Olimpije, bom rekel, vejo, da so kvalitetni v tej ligi. Ne? Ko ti trener mogoče da neko samozaves, ko ti dovoli tudi napako, ne? Ti s tem rasteš. Ne? In oni so skozi neko igro, skozi neko tveganje, skozi neko, bom rekel, svobodo v igri, hitro dosegli na to, da so superiorni. Ne? Vse tiste, meni recimo, pa ne bom rekel, da v slovenski legi tega ni, ampak zelo veliko primankuje, ali pa predvsem pred njegovim prihodom se posel nekatere ekipe, to tudi že kazale tveganja. Ali to iz kar sem na začetku rekel, da trenerji nimajo dovolj časa in dajmo mi to pragmatično zapreti in tako naprej ne igrati. Ne? In meni je bilo tle všeč, da je on bil pripravljen tudi neke vzorce v igri, bom rekel, kopirati od svojih kolegov, a ne, ki imajo predvsej boljše igralce, tvegati s tem, delati neke rotacije, ki prej niso bile mogoče, ki jih prej vidiš, pa zdaj brez Afrikancije v Grosuplju, pa v Tolminu, kot si jih videl mogoče ne v neki ekipi, kar je seveda normalno, tle pač večji level in bolj si pod drobnogledom, ne? Pač na nižji ligi si lahko to malo precej bolj prvoščaš, ne? Ker pač najslabša stvar, ki je, da zgubiš, pa pač greš domov, boš probil naslednjič. In recimo on je tle s temi nekimi vzorci, z nekimi novitetami, bom rekel, postregu naši javnosti, wow, imamo trenerja, ki je modern, spremljam sodobne trende in meni je bilo recimo to všeč. Zdaj, kaj je on naredil, se veste, da postavitev, ki jo vidiš na ekranu, doskrat čist kontra tismu, kako oni začnejo. Tako je. Ampak, veš, jaz sem to zdaj gotovo, da je to tudi drugi doskrat zanalaž narejeno. Ne? Tudi to, na kakšen način so oni sredino izvali, na kakšen način so oni reševali situacije iz avta, na kakšen način so oni, ne vem, delali visok pressing, sreden pressing. Meni je to bilo tako kot vsakom gledalcu zelo všeč. Ne? Se pravi, oni so res izstopali. In teh 15 točk ne more biti izjema. Je pa res, da je to tudi na drugi strani sem imel ekipe, ki so bile zelo nekompetitivne. Ne? Se pravi, 0-6 Bravom, pa Domžale in tako naprej. Veš, ko ti tvegaš, se tebi dogajajo tudi tekme, kjer ti pač enostavno vse ne gre. Ne? Ker, ne vem, doskrat se je zgodila situacija, da v nekih protinapadih, ko si šel visoko gor, ti ostane ta dva igralca, ki se branta skoraj 35-40 metrov od gola. To je smrt, ja. To je bil Bravo, ne, požakam. Ja, ampak to na realnem, mislim, na evropskem nivoju, to te kaznuje verjetno tudi mal težki klub, ne. A veš, tle, na dolgi rok boš pa ti zmagal to ligo in jaz mislim, da bo on kamorkol bo šel, ali bo ostal na Olimpiji, ali šel kamorkol, da bo verjetno se počas prilagajal, ne? Da bo imel ta nek svoj, bom rekel, kockarski šmek, kako jaz rečem, da pokaže malo jajca, pa da upa nekaj igrati, pa da bo pa vse malo neke stvari korigiral, ker rezultat je vse tisti, ki na koncu te vodi do nekih boljših pozicij, spoh to, kar jaz mislim, da on cilja neko tujino oziroma pač domače prvenstvo njegovo Španijo in tako naprej. Tako da ja, vsekakor poživitev za našo ligo, ker posledično smo pol videli tudi še ne dve, tri moštve, ki so kazale neke, bom rekel, napredke v igri, ampak sem se pa, to pa moram povedati, ne, veš, Zlatko Zahović je pred kratkim, pa jaz ga res mogoče, jaz ga res obožujem in jaz mislim, da je pač on rešitev, pa upam, da zdaj imamo rešitev za Evropsko, ampak tako, da je on rešitev za nogometno zvezo, ker pač to je samo pri nas možno, da imamo človeka v najboljših letih z izjemnimi izkušnjami, pa da ga nihče ne izkoristi, ja, veš, ne, to je sam pri nas. Ampak hočem več, da je pred kratkim rekel,
na neko temo sem slišal, da, ja, da imamo v Sloveniji veliko opinion makerjev ali pa ne vem, ljudi, ki se ukvarja z nogometom, z analizami in tako naprej in da pač on je videl tudi Real, da se bran v 16 ne, in da to ni problem. Ne. In da češ Maribor pod njim, takrat je rezultate dosegel, ko so bili Milanič, pa te, ko so bili pragmatični in tako naprej. Ja, ampak kaj veš, ti Real, jaz v zadnjih petih letih ne poznam enega, da je Real analiziral, ne. Sploh zdaj pa dan če lotim, da greš ti analize delati, kakšni so njihovi vzorci igre in tako naprej. Ne. Zakaj greš ti gledati Real, ker si navijač, ker hočeš, da zmagajo in pa za zmago si pripravljen se tudi brant v zadi, ne. Ampak, kdo so tam trenerji bili zdaj? Ancelotti, Zidane, tako kot greš, bivši igravci, zelo dobri trenerji, ki pustijo svobodo igravcem. Ne? Pa se poprašaš, če bomo mi igrali samo tako pragmatično, ne? V Sloveniji, ne? Ok, jaz razumem, da v Evropi, ne? Pa tako naprej. Ampak, ki bo naši trenerji? Ne? Ki bo naši trenerji končali? Avstrijska liga se tudi kdaj bran nizko, ne? Ampak večina ekip, ki jih jaz gledam, igra nek modern, sodoben trend. Težijo k temu, ker zakaj? Prodajo, razvijo igralce za nemški trg, razvijo trenerje za nemški trg, ali pa za druge trge. Mi pa, če bomo odzadi bili v 16, ne, ali pa v 25 metrov, pa 90 minut, mislim, da je to Grabič pred kratkim rekel za vno tekmo z Domžalem, jaz razumem, da so takrat Domžale pač rabile to zmago, ne, ampak tu ni letel sam na Domžale, tu je letel na 70% naših ekip, ki realno ne igrajo tazga nogometa, da bi ti lahko razvil igralce za neki več, ali pa trenerje, ker pa se vprašaš, kje so naši trenerji, ne? A veš, kjer je naš doseg z izjemo Luke Elsnerja, ki dela fantastičen posel, razumeš, ampak tako, mi, kam mi prodamo, ne? A veš? Pa tudi Elsner, lej. Pa dobro, tukaj, okay, ne, seveda, se seveda. Se znajo v situaciji, da ni mogu nič narediti. Ja, ja, ampak hočem ti reči, da, a veš, to bi morali biti sodobni trendi pri nas, ne? A veš, ti pač, lej, di gremo mi v naši prvi ligi probati biti čim bolj napredni, ker to pač folk privablja. Ne? Ker, ja, viš, se, recimo Elši, sam to, ne, Elšnik, Elšnik, recimo naš kapeta, ne? On, njega, ki poslušaš, ne, vidiš, da človek uživa. Ne? On izjemno uživa. In on tudi uživa, igralci, če jih boš vprašal, se boš branil na 20 metrov, ali bo šel gor, da tvegamo, vsi bodo šli gor, da tvegamo, razen onega, ki je 33 plus, ker on ne more več tvegati. Ne? Govorimo o stari šoli, ma on ne bo, on te bo zbušil. Ne? Ovi, ki so mladi, ki so željni igre, pa si gledajo, pa si ti gledaš Bayern, ki so izločili Pariz, pa si ti gledaš, kaj se igra na tem nivoju. Ok, ti nisi sposoben to, daj probi s temi otroci, igravci, mladinci, vzgajati jih v to smer. Ne? Seveda, ti se mora znati braniti ozadju, ampak generalno ti mora biti to osnova. Tako da, men je, se pravim, jaz mogoče zdaj malo strani neke druge, to kar je Riera zdaj zadnje čase z nekimi izjavami mogoče pokvaril vse to, kar je naredil. Mislim, da je nogometno sigurno prinesel neki, ne samo Olimpije, ampak tudi tej ligi. Sigurno nekaj, kar upam, da bodo drugi kolegi pač poskušali implementirati v svojih ekipah. Ja, moram preč, da nekak te, bom rekel, njegove izjave, čeprav so namenjene k temu, da ščiti svojo ekipo, ščiti svoj klub, mogoče je šel malce čez mejo, ampak, veš, kdo smo zdaj, kdo sem jaz zdaj, da ga obsvojam, verjetno so tudi neki njega drugi. Njega to jezi, ne, da ja. Se zdaj, on tle pride, napada, pusti sem dva zadi, oni se pa v kurbe branijo in ga drkajo na kontre, kako si drznajo, ne? Ja, lej. In, ampak, po drugi strani pa, če si ti, ne vem, neka Tabor Sežana, nek Bravo, boš točno to počel, ker boš videl, lej, koliko on mi da 40 metrov za kontro, Grabič, ko mi čaka, da, ne? Ok, izhodišče, ok, tisoč, nešteto poti vodo v Rim, ne, in isto v nogometu, ne, to, da si prvak, lahko si na 100 tisoč različnih načinov, verjetno, ne, ali boš ko, ampak, zdaj imaš hipotetično, ne, ko je, dajmo zdaj reči, Tabor Sežana igra z Olimpijo, ja, od desetih je verjetno, da boš devetkrat zgubil, ali pa dajmo reči sedemkrat, dvakrat neodločen, enkrat zmagal, ne, če se boš postavil nazaj. Ampak kdaj je imela Olimpija težave? Kdaj ima Olimpija, pa Maribor, kdaj ima ta težave, oziroma ekipe, ki igra posest? Takrat, ko jih pritisneš gor, ne, zdaj pa ti moraš pač prvo videti, koliko si ti sposoben to časa ponavljati, v katerih momentih igre in tako naprej. Veš, in če bi ti v to smer izhajal, ne, zakaj bi pa jaz pustil tam, da crno? Dajmo zdaj pogled zadnjo linijo. Ok, Ratnik, imamoš pa kaj, Crnomarković, Estrada, a?
Ja, da jim spusti ko v Asi ali kva je v njihovi stavora Sežani. Ja, da jim spusti ga na pressing, ne? Če boš ti to znal usmerjati in tako naprej. Ja, verjetno bo, da bojo imeli težave. Ne? Ampak hvala, če se ti postavil nazaj, pa bojo imeli teli 900 podaj. Ja, potem je Olimpija San Marino. Ne? A veš, enkrat je 2-0, večkrat je pa 6-0. Mislim, Slovenija San Marino, večkrat je pa 6-0. Ne? Ne vem, no. Lej, ampak seveda, to je moj pogled zdaj. Je pa zanimiva ta transformacija, pač Rijere na začetku, pač tih, so zmagovali, vsi, vsem je bil všečen, zdaj pa, bolj, kaj gre proti koncu sezone, bolj se mora... Kaj nivo je pršel. Ja, pa mislim, vse je presenetil, da tudi recimo kakšnega Grabiča, nek tak agresivn trener, da ga kar pol spluvil, pa neki, ko si mogoče ti to videl, da se je res že v prvi sezoni kar tak velik obrat naredil, ne? Ni bil on Mourinho, ja, I'm the chosen one, zdaj sem pršel Harad, ne, v Slovenijo, da je kar sve spremenil v bistvu zdaj, ne? Pa glej, zdaj spet je to tako, ne? Dobro je, da se nekaj dogaja, ne? Dobro je, da se nekaj dogaja, ampak zanim sem se malo na Twitterju zafrkal s temi še ena, sem odal iz francoske lige, s tome so imeli dva trenerja po tekmi skup intervju, ne? Ja, ja, ja. A veš, mislim... Z Žigo Ikićem. Ja, ja, bravo. Se kaj je mogoče to ideja za naslednji, še je, ko Olimpija igrala, ne? Prvo mislim, da verjetno je malo šel čez mejo, predvsem zato, ker vsem so to njegovi kolegi, ne, se pravi, vsem so to tudi ljudje, ki so v istem poslu kot on in ja, super je, da ti nekaj poveš, ampak veš, da greš pa to vedno delati, ko zgubiš, ti mogoče nekaj pove tudi o tem statusu, veš, doskrat se treba naučiti zgubljati, da bi znal zmagovati. Ne. In tle je on mogoče malo šel zdaj čez mejo, ker je to naredil že parkrat, ne, prvič nam je bilo mogoče vsem malo simpatično, da je nekoga nagazil, ne, da se nekaj dogaja, drugič, ok, je me verjetno prav zaradi unga vara in tako naprej, ne, pa je pa že bilo tretjič, ne, veš, pa pol... pa že malo dosadno rad. Ne, pa je pa že malo, pa je bilo pa že malo, veš, mene je že zmotalo takrat, ko je čontali, ko je bil Šumuri, rekel, ja, vi ne bi smeli tako igrati. Kaj mi nisi rekel pred tekmo to, razumeš? Ne? To je isto kot meni, ko reče nekdo, je, ovaj, da on bil slab, za kvas ga dol igrati. Ja si če bi pred tekmo je svijel, da je on slab, ga ne bi dol igrati, a veš, ne? Tako da mislim, da je tle malo šel, mene čudi bolj ta tipična slovenska neodzivnost, ne? Da razen Ibričiča, ki se je pol nekje javljil, nobeno trenerju, ok, Grabič se je postavil zase, ne? Ampak to je bilo zdaj zadnje, ne? Kaj pač je šlo že čez mejo. Vsi ostali so bili pač nekako malo, bom rekel, previdni svojimi izjavami, kar je po eni strani ok, kolegialno, ampak po drugi strani je pa to zame ona tipična slovenska fora, ne, tako kot mi, ko smo imeli, jaz se bom zdaj spet vrnil na Olimpijo, pride Španc na prijateljsko tekmo s Crveno zvezdo, mi imamo Vršiča, mi imamo vse prosti strel, on ga vzame predvsem, oni mu pustijo, on zabije gol in pol ono izvaja proste strele. Ne, viš? In tako, tle je isto tako, ne, zdaj je on pršel v tvoje dvorišče in ti mu pač pustiš, da on dela kar hoče. Ne, zdaj, obstaja tudi društvo nogometnih trenerov Slovenije, obstaja tudi, ne vem, nek... Ej, opo... je Bojan Prašnikar, ne? Ja, ampak verjetno obstaja nekdo, ki bi lok njega poklical, pa rekel, ej, lej, zdaj si malo šel čez mejo, a viš, obstaja nek kodeks obnašanja trenerov, verjetno bi nekdo iz kluba lok tudi rekel, da je zdaj malo step on the break. Če bi bili če bilo to 10 let nazaj, ne, pa bi vodja PR-a Tine Zupane, pač tega Rijera ne bi počel, ne? Mislim, ja, pač nekdo, ki bi ga odzadi, pač, je pa res, da imaš ti, a veš, se veš, kako krožijo zgodbe, zakaj on to dela in tako naprej. Jaz mislim, da kakršen kol so njegovi plani za naprej, da pač ni lih nek načrt, da on zdaj, bom rekel, čisto vsakega trenerja napade, pa da zaradi tega pol nekaj potencira, ne vem. Je pa res, da tako, ko ga malo gledaš, ne, zelo varira, ne? Od tiste neke mirnosti, ko vse je pod kontrolo, do tizga, da včasih, mislim, ne vem, če je neuravnovešenje grda beseda, ampak neke stvari, da že malo zgublja kontrolo. Ne? In veš, tudi zdaj po tej tekmi z Muro, ok, si zgubil tekmo, ki je bila relativno dobra tekma, ne? Meni je bila tekma za gledanje, meni je bilo zelo dobro, da je Elšnik po tekmi, ko je izjavo, rekel, da je bila to tekma, pač v kateri se ni šlo, ampak je bilo šans na eni, na drugi strani, in pač pol njegova izjava je pa, da to ni bil fuzbal. Ja, a veš, tako malo... A takih toliko malo tudi malo samo kritičnosti, objektivnosti, le koliko časa sem imel igralca več, ja. Pa te šanse, pa one igrce, pri penalih, pa v strani, pri kvesiču, da malo tako pokazal. Vse poigravanje branilcev, pa golmana,
da nam rebe že tam na tribuni, da kap trofe. Imaš kako, še zmeri lahko reče, da je klubu samo 15 pik proti sami, ne? Seveda, se veš. Magovalci pišejo zgodovino in na koncu opisali, tole se bo pozabil, ne? To je un pač odgovor, ki bi pršel, ne? Tole se bo pozabil, ko mi igramo zdaj? Tabor si žanam. A viš, zdaj se čaka sam, pač kavo dule, to rekel, ne? A viš, mislim, jaz upam, da se bo to zaustavil, ne? Da kdo je zabrazil, dule je pač... Ne, mislim... Dule, neš? Ni prijetno, verjetno, no, ne vem, ker se, da viš, ne vem, jaz spet pravim, ne poznam takih primerov, da je nekdo skregan ali pa da se ne pozdravlja ali pa... Je pa res, da so tudi tle bile že pri nas situacije, če se spomnite, tudi dule, mislim, da neko tekmo enkrat lansko sezono ni dal takoj roke, ki ga je nekdo kaj izgubil ali ne vem kaj... A se spomnite, mislim, da je bila neka tekma, se žena je izgubila, on mu je šel rent roko, tam mu ni hotel, da trok je. Ja, nekaj je bilo. Res jaz dušan, so neke stvari, ja. Mislim, lej, če se Tuchel pa Conte, ne, to se letos, ne, da se razumemo, ali to je bilo letos, ne, se prav imamo nekih dogodkov in si to popestri, ampak, a veš, enkrat, ok, enkrat, ne mi zdaj vsak vikend to delati, ne, tako da. Pač na derbi počaki, pa tam pol. Če misliš, kje sceno naresti, je tam naresti. Ne, to izhaja tudi iz tega, da jutr bo to nek mlad trener videl, ki trenira U15, pa bo rekel, če pa to rjera dela, jo, zdaj pa jaz še tega našega, pa sem skregal z njima, viš, in pol to dela otroc, in pol on pomočnik, ki igra verjetno še nekje za člane, pa je pomočnik, on bo pol enega druzga, a viš, ni konca, ne? S tem, da sem jaz spomnil na nekaj, kar ni futbolsko, ampak na YouTube, mislim, na posob po internetu je bil nek video enih mulčkov, ne, ne vem, koliko je to U10 ali U8, ki igrajo basket tekmo, ne. Ja. Vsakeč, ki je kdo dal košne, so začeli krili z rokami, pa plesa tu, ne, Fortnite plesa, ne vem, kaj se živo. Gledaš, pa to je pač neko osnovnošolsko temovanje, majster, nisi osvojil glikar svetovnega prvenstva, ne? Zato, ker sem se navadilo ta starih, niso pa... Ja, se, te vzorci se prenaša, veš, mislim se, veš, to je... Te vzorci se prenašajo tudi, ko veš, jaz zdaj spet na igro grem, ne? Veš, če boš ti zahtel neke vzorce v igri, skozi trenažni proces, bo te prišlo pol tudi naprej to gor. In če boš ti to z malimi delu, se bo to razvijalo, ne? Veš, zdaj, eno je pač... skozi igro, drugo je neka verbalna komunikacija, jaz vedno rečem, meni je komunikacija najpomembnejša stvar v nogometu. Absolutno. Izven igrišča, na igrišču. Ne? In tle, če si ti v tej komunikaciji pozitiven, jaz verjam, da se ti bo pozitiva na dolgi rok vedno vrnila. Veš, da, če si pa ti negativen, pa gledaš sam, kako boš na kakšen način neki tako naredil, ja, verjetno je to kratkega veka. Veš. Mislim, jaz sam še čakam izjavo v stilu Conte, ja, tako uperjeno, pač bom rekel proti klubu. No. Ja, prvo bo počakal odpravnino, bo pa vredno. Ne, pa sej, vredno si je zaprl, veš, angliški trg po moje, on ne verjam, da bo še kje dolgo. Ne, pa sem mislil za Pčarijera. No. A ja, čakaj, za koga si ti rekel? Jaz sem znal za Conte. Ja, ja, ampak da bi Pčarijera dal v slogo Conte. Conte proti svoji upravi. Ne. Ja. Pa jaz mislim, da po moje Conte dve, tri leta kakšen Everton. Pa ga bo Tottenham nazaj hotel. Ma ne, kakšen Everton ali pa pač podobni, po mojem. Ne, bi bilo pa da za Olimpijo zelo dobro, če bi Riera ostal še. Ker veš, ti boš verjetno prvenstvo zmagal s 15 točkami ali pa še s kakšno več, ne? In... Počakmo. Dobro, jaz mislim, da bo tako, ne? Gospoda zavrla. In boš zelo hitro boš prišel v te evropske, ne? In zdaj, veš, kakršnakoli sprememba, treba bo prijati v njegove čevle, ki bo veliki, s 15 točkami. Ne? To bilo absolutno zdaj, najbolj Olimpija stvar, ki bi se lahko zgodila. Pač. Ja, jaz si res želim, da bi mogoče letos on ostal, pa da dobimo nek žreb, da dobimo, ne vem, se sploh več, ne vem, tretji predkrog bi nam bil že vrh, ne? A? Tretji predkrog nas pelje... Tako da lahko pol pozitivno padamo. Pa ne, pa se mislim, čaki, da moraš... tretji predkrog nas pelje pol že v Conference League, verjetno, ne? Neki tazga, ne, mislim, da moraš zmagati, moraš... Prvi, drugi... Pač prijeti moraš... Enkrat moraš zmagati, pa padaš, prideš, na koncu pristanaš ne, prid, čez ne, prvi niko. Krok moraš iti, pa moraš pa še enkrat zmagati, ali v pač Ligi prvakov, ali pa v Evropski ligi. Skratka, štir tekme je treba nekako pozitivo obrati. Ja, ampak, veš, recimo to je bilo super mogoče, ne, res je ena taka nadgradnja, a veš, vse predispozicije, govorim, vse predispozicije, pa res, da selekcija je pa tako, ne. A veš, selekcija je pa tudi tako, bi verjetno neka do selekcija morala še biti. Ne. Vsi smo se pogovarjali, 15 točk imamo fore, pa ne znamo našteti. Ne, da ne znamo, ko bi ti nekdo rekel, naštej top 15 Olimpije, zdaj tistih ne, neprepoznavnih,
pridemo na, kaj smo rekli, 6-7, ne? Ja. Ok, rotacija je dobra, ampak rotacija je dobra 12-13, a veš, sam mi zdaj 9 ne poznamo, ne vemo zdaj zakaj, ta ni, ta je, ta ni, a veš, ja. Tle moraš neko doselekcijo narediti in ne vem, bojim se sam, da zaradi financ nam ne bo še kdo šel kam, ne, zdaj v tem delu, ne. Ja, mislim, da bolj, ker ne vsi sanjo, ali ok, usvojimo naslov, probamo, ok, Evropi narešče ne bo, lahko eni 4 igralce takoj našteješ, ja, ne. Ja, mislim, ok, zdaj, veš, zdaj tako si predstavljaš, da ti pustiš Ratnika, Videuška, Sešlerja, ne, da nič ne prodaš, prepeleš zdaj še neka dva kvalitetna igralca, rata ti ta Evropa in prideš, recimo, dajmo biti najbolj skromni, ne, v Conference League, ne? Pa že to je za nas. Ok, ampak to bi bilo za nas vrh, ne? Ja, ja. Prvič, ne? Prvič, to se pravi, imel bi kdorkoli pride razprodan stadion, plus tem fantom bi dvigala se cena, ne? A viš, bi imel res win-win situacijo. Ok, druga stvar je pa pač, da probaš saj ne dva kroga se furat, da dobiš saj neki denarja, pa pol, da enega ali pa dva prodaš, ne? A viš, da spet malo finančno za Ja, danes je bil intervju z Boromisovo nogomanijo in je zelo precej podrobno govoril, zdaj ne vem, koliko je on relevanten, da daje to vrstne izjave. Predvidevam, da govori to, kar klub misli početi, vse je on nekdo, ki mu toliko zaupajo, da te stvari kao predstavlja javnosti. In je rekel, da je cilj pač grupna faza, in da bi oni sicer radi prodali te igralce, ampak šele po Evropi. Zdaj, kaj to pomeni po Evropi? Ja. A to pomeni po grupni fazi? Ali po poskusu uvrstitve v Evropo, verjetno? Mislim, leto še imajo, ne? Pač bo neko drug let gre prvak Slovenije direktno v kvalifikacije za pač Ligo Evropa, ne? Aha. Pač Ligi prvako spomenemo še s počnem. Ja. Drug let? Ja. A pol ne rabimo biti več prvaki, veš kako. Možno ne splačo več. Sam je noro, to nisem vedel ta podatak. Ja, zdaj, ko govorimo o Superligi, ne, tudi ja, se to je to, stvar, ki so izsilili top klubi, ne. Ja. Pač, bom rekel, edina njihova že, pač zakaj so oni to hotel, to, pač Superligo, ker v Ligi prvako ne pač dobiva dost znarja. Ampak to, da ni tek nekih manjših klubov, so dejansko top klubi izsilili, ker oni se nočejo več voziti na tekme, ne vem, na Dunaj, v Zagreb, v Beograd, bla, bla, bla. Ja, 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 ker kao bi oni samo med sabo igrali, ker valjda več primer iz Premier Liga, ne, ker jim samo to jim pač generira pač več narja. Ne, tekma za Dinamom, za Zvezdo, za ne vem, za Red Bullom je za pač njih minus. Ne. Se pravi, zanje bila fora, lansko leto me lih en vprašal tam, se rekel, zakaj pač, pa sem rekel, čist banalno Superliga, ste, ker hipotetično obstaja, hipotetično obstaja verjetnost, da se Tolmin sreča z Real Madridom Ligi prvakov, ne, se pravi. Ja, ja. Hipotetično obstaja, ampak čar, zdaj z naslednjim letom ne, ni več možnosti, ni več, ja. Možnosti, tako da podpiramo Superligo bolj. Jaz mislim, da se bo to failal. Živel predsednik UEFA. Koliko smo se, ne vem, spet banalen primer hokeja, ki sta bila in Olimpija in Jesenice v Ebe ligi, ne, pa je bil to 17. derbi v sezoni, počas ratel bedno, pa dolgočasno. Ja, verjetno, da res. Vedno eni. Ja, sem vse veš, da te top klubi. Je pa res, da to, japonskih turistov ne bo nikoli zmanjkalo. To je tukaj. Pač korporacija, to, če sviš kakšen naslov v redu, če ne pa sam. Ne bo pa država podaljšala. Sam važen na koncu revenju. Pa spolah v Angliji, ne. Ja, skor da pol tudi, da veš, ko sem gor hodil na tiste tekme, ko bi bil championship, je bilo tisti toliko bolj gledati, moram reči. Mislim, jaz zelo mal vrhunskega nogometa gledam, tako privat. Zelo mal. Tako, mogoče bom zdaj Ligo prvakov zaključek pa to, ampak tako, da bi gledal angliško ligo, me to absolutno ne zanima. Ne, zanim, če je bila Barcelona Reali, tak nijam arene. Ne. Mislim, včasih se ni mogel zgoditi, da jaz spustim kakšno tako tekmo. Mene zdaj, sem japonsko ligo, sem gledal zjutraj ob 6, kot trgam. Pa ne vem, recimo avstrijsko ligo rad gledam, belgijsko. Te lige, ki sem je viš kaj tudi, ko bom rekel, mogoče iz mojega profesionalnega izhodišča, bolj dostopne, da jaz lahko tam nekaj vidim, ker rečem, ok,
tale ne zgleda, ne vem, to hitr kuno v Champions League, če lahko ta naredi, bom jaz to lažje tle naredil. Kaj me zdaj kazal on mu iz top levela neko akcijo, da bomo mi kot izvajali, zdaj smo probali kot izvajati, šlok so dali v 7 sekundah. Ma kje, ta moje že, a veš, že ni bilo več driblinga tam, nekaj bi moral biti, tako da veš, to so ja, pa čtenjak ima, da enega za sam za te kote, pa to... Pa za prav se strelila ima 1600. Liverpool ima za izvajanje ne avtov. Ne? Ja, čez 1600 akcij. Ne? Ja. Ajde, si ne moj trečo v Lizi. Tako, dej, memoriziraj 1200 akcij. Dej pet teh Olimpiji za avt izvajati. Tako, ena, nekam fukan, vredo je. Ja. Tako da ja, zdaj smo mi verjetno tudi že kar konkretno dolgi. Ja, rešite malo, rešite. tako da ja, ne vem, kdo od vas še kakšno briljantno vprašanje, ali zaključimo za donsem. jaz sem mogoče sam še eno, pa čisto hitro. No. V enem podcastu v angleškem sem poslušal, da dost... da se dost nekako tudi v Premier Ligi zdaj pač volavlja ta Moneyball, ne? Sprav, da oni igralca pač pišajo dejansko na podlagi nekih statistik, da niti ne pač gledajo pač igralca igrati, ne, ampak da ne vem, on je levičar, z levo nogo ima tak procent podaj, oni so odločili, da z desno mora imeti pač tak procent. Koliko misliš, da je to dejansko, se pač tega dogaja, pa koliko bo šlo pač v tej smeri, da bo dejansko v bistvu pač analitika ta, ki bo bolj pač plivala na to, kot to, da ga nekdo videl v živo. Gratvala je tukaj karakter, pa vse ampak, da je ta glavni faktor je v bistvu analitika. Le, Brentford je to začel že pred mojim prihodom že takrat, ne? Ampak in mene 3 sezone ni uspel ratati, predvsem so ljudje, ki so bili takrat v klubu, niso bili čisto vzetni za to idejo. Ne? Zdaj z razvojem teh, bom rekel, orodij za spremljanje data podatkov, GPS trackeri, ti dejansko, ne vem, če ste videli za tega Guardiola, ki je bil zdaj na svetovnem prvenstvu imel nek čip, so vedeli točno, koliko preteče vse. Jaz mislim, da, veš kaj, ker je nogomet zelo tak šport, kjer si lahko zelo boljši pa zgubiš, ne, da nikoli ne bo dosegel bejzbola, nikoli ne bo dosegel, ne vem, kriketa, basketbola, veš tako, nikoli ne. Bojo šli pa na to predvsem te top klubi, ki vejo, kakšen imajo sistem igre, kaj je njihov A plan pa B plan, ne, in če bo njihov plan bil, da njihov levi krilni igra ena na ena igro, ne, in da jim je to prioriteta, bojo iskali take igralce. Zdaj, da jih ne bi gledal, to dvomam, no. Bojo pa, a viš, to dobijo pa, tako kot sem ti jaz rekel prej za onega 16-letnega iz Poljske, ne, če je to bilo pred 3-4 leti tako, da si dobil, a viš, da ti je ven skočil, aha, nekdo, ki je star 16, igra na članskem nivoju že sezono pa pol, ne, tam ti bo pa zdaj vrgal poleg tega, ti bo vrgal še, aha, on ima 10 driblingov ena na ena, 9 je uspešnih, 7 jih imajo v tej zoni, kjer mi hočemo, 7 je uspešnih. In bo šlo čez to, aha, sprejema vedno naprej, aha, je tok in tok hiter. V tem kontekstu, ja, v tem kontekstu ja, sigurno. Se je bilo je v bistvu rečen, da, pa zdaj ne vem, za kje klub, da ima sicer pač v bistvu analitike, ne, ki valjda spremlja, dela video analizo, da ne pošilja, pa razen, če res ni, ne vem, res vložek, da pa ne pošilja več scoutov v živo gledati, ampak... Ne. Pač video analiza, neki pač sem, meta podatki. Jaz sem gremo, po mojem, mogoče sam prve 2 leti bil na parih tekmah v Avstrijah uživo in je to tudi skupa časa, iskreno da ti rečem. Tuk imaš ti danes od IPTV-a dostopa do vseh tekem, v roku 1 ure imaš na Instatu, GPS trackeri ti lok live pokrivajo vse te stvari, tako da to je šlo tok daleč, da gre meni v bistvu že prav na živce. Z tega, kar se dela včasih analiza zaradi same analize, in zgubljaš to, jaz bom rekel, osnovno srž nogometa, veš. Tako da, ne vem, jaz mislim, da je to, ta Moneyball je superliga varianta, ne, te klubi bojo poskušali minimizirati napake na najvišjem možnem nivoju, se pravi, ker ti to gnarja porabiš za igralca, da pač enostavno to ne zapraviš.
Pa nadzor bo bil, veš. Čista tehnologija, kontrola, nadzora igralcev, kaj je, kaj pije, kaj dela. Je pa res, da odvisno spet, tako sem rekel, od sistema Salzburg, ne, oni so rekli, oni iščejo samo med 16. in 19. letom, ampak samo specifične atribute. In on je lahko ful dober, ampak če ni specifičen atribut za njega, ne bojo vzeli. A veš, in imajo pa najboljša stvar je bila, ker so razlagali, da kako pridejo, ne vem, pride klub v Afriki, v Dinamo je razlagal, ne, da pač pridejo, pa Dinamo veš med top 5 akademije, ne, pošljajo svoje skaute v neko selo zabačeno v Afriki, kuc, kuc, mi smo te, te uni poslušali, pravi, ja, Salzburg je bil včeri. A veš, škoda, težko jih prehitiš. Ok, to je to. Sonda, najlepša hvala za obisk. Hvala, hvala za vabilo, fant je sam tako naprej in to je to. Predstavitev magisterskega dela še v prihodnosti. Ja, ja, do septembra ga moram narediti. Pospešno zaključek sezone. Ne? Ja, pospešno, ja, ja, hvala lepa. Lej, delamo na, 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 predvsem prvo na uspešnem zaključku. Ja, magisterska pa nekje do septembra, zdaj sem v neki fazi raziskovanja. Tako da, ampak sva z Miho že zmenjala, da, da preden jo bom predložil v pogled, da pride pogledati par stvari. Tako, da, tako ja, tike, računajte na nas. Masikiro debato lahko še ja, nadaljujemo. Ja, sigurno, sigurno. Hvala, fanti. Hvala. Hvala.